Alo. Ej, pici. Ja. A ti lahko nekaj povem? Povej. Tako, med nama. Ja. Neuradno. Ja, ja, lahko. Sam da prižgem mikrofon. In mikrofon je pržgan. Dober večer. Zdaj smo že v četrti epizodi podcasta Neuradno. Upam, da ste veseli, upam, da to radi spremljate. Tega bo čez dalje več in več, treba konsistenco držati. Malo smo se umaknali iz politike, ampak ne čist. Volitev je konc, kakor vidite, eni so razočarani, eni veseli. Imamo pa danes enega posebenega gosta, vsi ga poznate, namazan, pameten, razgledan na svojih področjih, ful. Veliko ima zapovedati in jaz mislim, da je prav, da še slišimo njega. Malo bomo obdelali politiko še. Pokomentirali, pogremo pa čisto na druge stvari, tako da ne bomo se več dotikali teh političnih stvari. Tako da z nami je, kakor že veste in vidite, eni in edini Zlatan Čordić. Zlatko, pozdravljen. Hvala lepa za povabilo, hvala za najavo, pozdrav za tvoje poslušalce, spremljevalce, gledalce. In res mi je v čast, da sem tvoj gost. Hvala ti, cenam to ful. Jaz upam, da ti je cool, klele ambijent, pa da se počutaš dobro. Zelo domače. Top, to je važen. Daj mi povej, kakšna je situacija zdaj, pokomentiri mi malo stvari. Vem, da je bilo ful enega dogajanja in vse. Povej mi zdaj, kako ti gledaš na rezultate, kako je to vse skupaj spadalo zate, to me ful zanima. Pa jaz sem zelo zadovoljen, jaz sem vedel, da bomo mi dosegali nek rezultat. Prvotna moja želja je bila ta, da se dam ljudem na razpolago, če bi se treba ponovno bilo izpostavljati in boriti za svobodo, za ustavo Republike Slovenije, da nam ne uvajajo več policijske ure, da nas ne zapirajo več v občine, da enostavno se ne bom rabil ponovno pogovarjati in razpravljati, zakaj moj otroc ne bodo nosil maske in tako naprej. Druga zadeva je bila, ker sem želel podpreti Ivana Galeta, človeka, ki je opozoril na to vrstne nepravilnosti glede nabave zaščitne opreme, mask in tako naprej, se pravi na korupcijo. Se mi zdi, da je človek, ki bi si zaslužil več procentov, ne smemo pa pozabiti, da smo na nek način mi bili najmlajša ta lista in smo na vse zadnje v 30 dneh naredili speljali vse skupaj. Nek dober rezultat za začetek, kolikor je on sam povedal, politika je maraton, to ni šprint, jaz se s tem strinjam. Kar se pa tiče same prihodnosti, bomo videli, zdaj trenutno rezultati so takšni, kakršni so. Jaz mislim, da nihče ni pričakoval, da bo Gibanje Svoboda dobil tak procent. Jaz mislim, da je še, ne mislim, verjamem, da je še njih presenetel. In zdaj nekdo se sprašuje, kako je to možno. Zelo preprosto. Ljudje niso volili za, ampak so volili proti. Proti, ja. In dokler se bodo te zadeve ponavljale, lahko vedno znova in znova pričakujemo takšno situacijo. Zakaj zdaj je bila takšna razlika in udeležba? Verjetno zaradi tega, ker je bilo cel kup nekih akterjev, ki so pozivali na volitve, kar se mi zdi prav, je bilo pa tudi to, da je Janez res pretiraval. To zapiranje v občine, nisi mogel na pogrebe iti, cel kup varianti na nastavno. Ti, Janez. Zadeva je zelo enostavna. Daleč od tega, da imam jaz karkoli proti temu človeku. Ljudje dostikrat mešajo, če jaz nekaj povem, kar si mislim, da enostavno ne prenesem tega človeka. Ni res, jaz si želim kavo z njim spiti, tako kot si želim kavo spiti s komorkoli, ker me karkoli v temu človeku zanima, oziroma če me karkoli pri temu človeku moti, pa da vpliva na moje življenje, bom definitivno kritičen in bi želel se potem usedeti s tem človekom in ga vprašati direkt, zakaj to in to, zakaj ne bi raje nalepš in tako naprej. Tako da, jaz sem vesel, da je bil tak rezultat, da je bil rekord na nek način udeležba že dolgo taka ni bila. Rekordno, in lahko rečem, da
ljudje so ljudje. Dosti jim nikoli ne bo nič prav, ampak jaz pravim, da je treba dati vsakmu priložnost. Jaz sem spremljal gibanje Svoboda že od samega štarta. Jaz sem celo dal podpis, da se ta stranka ustanovi, ki je bil še predsednik Jure Leben. Ampak to je bilo čist malo pred temi? Malo pred, da se je to vse skupaj začel. Okay. Sem jaz isto na nek način bil član. Ni že od samega začetka bil... Zelena stranka je bila takrat. Aha, okay. Ja. In jaz sem bil praktično član in potem avtomatično sem ostal tudi član, ko je to se spremenilo v gibanje Svoboda. Tako da sem hodil tudi na te okrogle mize, katere so oni organizirali, na eni sem bil. To je pa bilo še v času protestov ali... To je bilo takoj za protesti. Aha, za protesti, ja. Ok. Oziroma te okrogle mize, ki sem šel poslušati, je bila ena zelo, zelo dobra. Poleg tiste pravne je bila tudi ta zdravstvena, kjer je bilo nekih 5 zdravnikov oziroma 2 zdravnici pa 3 zdravniki in je bilo okoli samega COVID-a in teh stvari, kar se je dogajalo, kako bi se lahko bolj normalno to zapeljali. Koliko je tam ljudi prisotnih? Tam je bilo nekih, po moje, 70 ljudi nas je bilo prisotnih in smo to, to je bilo odprtega tipa in si to lahko pač spremljal in take stvari mene zanimajo. In vse tisto, kar sem jaz dvomil, vse tisto, kar sem jaz postavljal vprašanja, na nek način sem samo dobil potrditev. Aha, se pravi, da vse tisto, kar sem delal, da ni bilo nič sporno, ampak da je potrebno, da se ljudje sprašujemo. To so ti priznavali na nek način tam. Tako. Okay. Tako, potem, ko slišiš, da ti zdravnik reče, da že 30 let ne verjame v farmacijo, si pa ti ono tako, wow, jaz nočem biti toliko hard. Jaz vzamem kdaj pa kdaj kakšno tabletko, recimo, ne, primer. Ampak, ja, to so ful močne teme, ampak za take teme bi ti jaz raj predlagal enkrat, ko boš imel čas in ko boš imel opcijo, da povabiš nekoga iz te stroke, da ker verjamem, da bi bilo tudi dobro za ljudi, da drugače, če to pove zdravnik... Pa imaš kakšnega tazga kandidata, ki je bil pripravljen govorit? No, top, imam, sem vzel kontakte, tako da... Top. Res hudo. In mislim, da je to zelo, zelo dober. Jaz sem vesel, kolikor sem prej povedal, drugače, če to pove nekdo iz stroke. In nima enake težnosti, če to ponavljam jaz. Zato... Ja, res je. Pol to drugače gleda, če prije iz tvojih ust ali pa od nekoga tako. Drugega it. Ti imaš ful enih, mislim, jaz tebe res še poznam dolg cajta, se te dosti folka spremlja, že odkar si pa začel z muziko. In ful imaš, ful si enih sporočil daju čez glasbo svojo, pa čez komade, pa to. In eden od komadov, ki mi je bil isto všeč, je ta zadnji bil, ko nosaš tist križ, se mi zdi. Kako je ratal to? Iz kje se je nabrala ta energija potem, da se to naredi? Dobro vprašanje. Tukaj lahko spet razdelamo določene stvari. Se pravi, jaz sem naredil Julian Mak ploščo leta 2020 v maju. In to sem smatral, da bo to moj zadnji album, dokler se mi res spet nekaj ne dotakne, dokler nekaj ne zaigra v men, da moram to dati ven. Na žalost oziroma na srečo, kakor si kdo vzame, so prišli časi protestov, časi, ki smo mi mogli biti doma, pa je potem nekdo delu v sklepu takšne in drugačne posle in to se je verjetno tudi ljudi dotaknil. Jaz pa sam kot človek, to je ful dobro, da ponavljam, zaradi sebe se ne bi rabil niti oglašati, niti se ne bi rabil premakniti in potem se ljudje sprašujejo... Ampak zakaj, ti je bilo good, sploh ti ni bilo to... Hvala ti za to podvprašanje, ja. Prosim te, to ponavljaj to skozi. No, ne zato, ker bi me kdor plačil, ne zato, ker bi rabil graditi svojo prepoznavnost, ne zato, ker bi, ne vem, bila moja karijera v zatonu, nič od tega. Ampak enostavno so, na srečo, še vedno na zemlji prisotni zemljani, ki počnejo stvari zato, ker je to prav. In nič drugega. Kaj ima to neko zavest. Tako. Jaz ne želim biti kloven, nikoli nisem bil kloven, je pa res, da se od samega štarta moje karijere marsikdo vpraša, a si igral klovna, ja. A sem igral klovna, ali sem kloven, ali pa tisti, ki jih imam pa najraj, ki pa me imajo za klovna. Tako da, v tistih časih se je zadeva začela tako, kot se je začela. Jaz sem bil šokiran in presenečen, da se lahko zgodi v demokratičnem svetu,
da samo zato, ker človek razmišlja na glas, to, kar si misli večina, po domač povem, lahko rečeš, da si na nek način glas ljudstva, da doživiš tako prebijanje na križ medijsko, brez da bi dobil možnost zagovora. Jaz moram tukaj izkoristiti priložnost, ker če sem čisto odkrit, sem zelo vesel, da obstajajo zdaj podcasti in da fanti delate svojo zgodbo in na različnih koncih vas verjetno spremljajo tudi različni ljudje. In jaz sem vam hvaležen za to, da lahko pridem k vam kot gost in povem stvari, katere so mi bile onemogočene, samo zato, ker sem bile mjutane se strani medijev. Ja. Tako, samo zato, ker sem se sprašval, a je kaj prav ali ni prav. Ali ni prav. In jaz sem bil odrezan in še vedno na nek način sem odrezan, ampak sem ponosen na to, ker 2,5 leta protestiranja, med 1 letom protestiranja, kaj vse so men pisali, kakšne grožnje. Pa daleč tega, da želim biti žrtv. Nisem žrtv niti malo. Jaz sem samo zemljan, ki ga ni strah povedati, kaj ga moti in kaj si misli. Novinari in na RTV-ju in na POP-TV-ju so ga leta sprašovali, ampak a nimate vi na listi v stranki nekoga, ki je novinarjem ne vem kaj? Lepo vas prosim, od kdaj so pa novinari tisti, ki delajo po naročilu enega izmed bolj vplivnih politikov, kar jih premore Slovenija, da je treba nekoga, po domače povedan, uničiti samo zato, ker se ne strinja z njim. Če vi smatrate to za novinarje, potem zelo slabo opravljate svoje delo. Meni so rekli, ej, ne smeš se novinarjem zameriti. Jaz se pravim novinarjem ne moram zameriti. Ker vsi novinari ločijo bodo novinarstvo ja, tako. Od plevela. Ampak pravim, vsak človek, ki naredi napako, dobi možnost zagovora. Jaz nisem naredil napake, ker tisto, kar je najbolj zanimivo, vse to, kar so oni mene obtežvali in kar so potem me hotel tudi prokazati kot nekega bau, wow, lejte Čordiča, ki se ne zna obnašati, ne vem kaj. Ja, res je tako bilo prokazano, kaj da si enega majmuna tam izigral. To je meni kristalno jasno. In odrežajo samo nek moment, ne, ne čist povejo, iz konteksta tako. Čist iz konteksta vzet, ne pokažejo celote, kaj je pripeljal do tega, da je ta majmun odreageril, tako kot je odreageril. No, tukaj so oni umetniki, lih zato, ne, da režejo stvari ven, ja. In meni je bila enostavno samo želja, in to moram ponavljati, da vse, kar so me obtežvali, je na sodišču padalo vodo. To, kakor je bilo zlaganga in zlitga blata po meni. A si imel kakšne obravnave za to? Sem imel cel kup obravnav. Cel kup obravnav. Pa še vse zaključen. Vse, več ali manj vse. Pa to s krekom. Na... Čak, kaj je že bilo, sorry, kaj te sprašujem, to s krekom, čisto sem pozabil. Jaz sem kreka... praktično slučajno srečo na ulici. Prosil sem tam človeka, če lahko posname, da me on samo snema. Izpadal je tako, da so ljudje videli, oziroma so mediji tako naredili, kako je on zdaj bogi, da ga jaz napadam na ulici, ne a, vem revaš, karkol. A bež. Revaš, revaš in tako naprej. Ja. Od najbolj osovraženega človeka je čez noč ratu bogi. Bogi, ja, ne? Ja. Dajmo in se ga smiriti. To je una zgodba, ne? Zakaj noben ne vrže bombo, ne? In pol, zdaj si predstavljaj, da nekdo res pride in vrže bombo, ole. Terorist, ja. Ne? Ampak jaz sem samo postavljal vprašanja. In zdaj, jaz ne vem, komu drugmu bi lahko postavljal vprašanja, če ne človeku, ki je iz stroke in je direktor NIAZ-ja, ne? Ko predstavlja celo to. A bi mogel mi Zarja, Zidarja sprašovati? Verjetno, da ne, ne? To, da je imel pa on očitno slabo vest, pa da je pobegnul, to je pa zdaj, pač, mislim, pobegnil, da ni hotel se pogovarjati, to je pa zdaj druga zveda, ampak v končni fazi na sodišču je padalo vodo, kazansko me je tožil, civilno je tožil, za masko ja, me je tožil. A ja, tok se je spustil, a, daleč. Enkrat, dvakrat, trikrat, vse je konstantno padal v vodo. Skaj, ne, a si objavljal kam te? Prav, no. Sem mal na Facebooku, nisem pa hotel preveč to objavljati, še cel kup enih stvari, ki jih... To je dobro, veš, kaj to so stvari, ki folk ne vidi starim. Pol mislijo, pozabijo na to, da se je spokaj ja, tazga odvijala, ja. Ampak je prav, da se vse pokaže. V teh 2 letih je bilo toliko zgodb, določene sploh nisem hotel odpirati
ker mogoče šparam, ali bom napisal knjigo, ali bom snemal kakšen dokumentarni film. Se pravi, materijala je, naj se to zdaj malo poleže in potem predstaviti zadevo iz enega drugega časa, ki se bo gledal nazaj, da se bi lahko ljudje sploh predstavljali. Se pravi, jaz ne rečem, jaz se ne želim, jaz se v lajfu nisem nobenemu smilil in tudi ne želim se smiliti nobenemu, ker tudi sam a to je najslabši. Ne spreminjam tona, sem to, kar sem, ponosen sem na svoj doprinos temu, kar se je dogajalo v zadnjih 2 letih. Vesel sem, da sem govoril v času, ko je večina molčala s predsednikom na čelu. Se pravi, imamo predsednika, ki govori takrat, ko bi mogel biti tih in je tih takrat, ko bi mogel govoriti. In potem se še ljudje sprašujejo, zakaj ti je to potrebno. Ne? Če noče nihče, pač je logično, da bo sistem, družba, vedno se bo pojavil potem nekdo, ki ne bi rabil, ampak to naredi enostavno. Ne? Tako da ta križ in ta plata, svoboda in ta zgodba s tem spotom je sam odgovor, ker jaz nisem, res nisem dobil šanse kot človek, da bi rekel, no Čordić, to so mediji povedali, zdaj pa mi kličemo vas, da ti da poveš povete svoje. Še vi svojo plat. Tega jaz nisem dobil. Vse eno pristransko. Totalno. In zdaj le, rečem jaz ljudem, ne gleda, da se to meni zgodil. Prašte se, kaj bi bilo, če bi se to zgodil vašem bratu, sestri, sestrični, očetu, mami. Takšna aroganca strani, to je pa ta ne, moč medija. Ful je zanimiv, moram se vrniti nazaj, koliko je medij močen. Ne? Ja, medij je toliko močen, da je gibanje svoboda enostavno dokaz. Dokaz. Da ga lahko dajo vsazga pred spravljen na položaj. Res je. Odenkrat te dajo, aha, Janez ali Robert, ja. Kdo bo? In normalno ljudje, večinoma ljudi, nažalost, je Janezu zameral marsikej, pa enostavno 30 let na državni pipi, to je kar neke kilometrine, ne. In to so ljudje, ki v bistvu jemljajo službe mlajšim generacijam, sposobnejšim, ki imajo energijo, ki imajo vizijo, to so pa že pač te stare zgodbe in jaz sem vesel, da prehajajo zdaj, da se zamenja. Ampak spoštujem vse, kar je človek naredil dobrega, in spoštujem to, da on ostane lahko kot nek, da jim reči, botar iz ozadja, do katerega in levi, in desni, in rumeni, in zeleni lahko pridejo po nasvet za dobro bit boljše prihodnosti. Sam zdaj, kašen nasvet, kašen nasvet od njega, da bi bil koristen, je to je vprašanje. Je to dobro vprašanje. Bi se vprašal, kašen koristen nasvet lahko dobiš od Kučana. Ja, jaz verjamem, jaz imam eno željo. Se je odmaknil že nekaj časa. Ja, odmaknil. Ja, se pravi, z gospodom Milenom sem se srečil večkrat, tudi na protestih. Enkrat sem ga srečil celo v Maxi Marketu, sem bil glih s tamalimi. Ko si ga pa srečil pri policah dol, kaj si... Slučajno. Pač on je bil ženo, sta šla po nakupih. Ne vem, ampak si lih neki spodne police poberil, pa se obrnil na levo, pa se rekel, kaj pa tikle? Bili smo v avli in sem rekel, lej, sem imel glih 2 hčeri svoje sabo in sem rekel, punci, to je pa prvi predsednik Slovenije, tako da prosim, če stopite zraven, da vas oslikam. Se pravi, ne glede na to, kakšno ima kdorkoli mnenje o njemu. Ko sta bile stare takrat? To je bilo, ta mala je bila, se pravi, 10 let, druga pa... Se pravi, direkt njegove višine nekje tam. Ja, tako ja. Kje si imel? In pazi, kaj ti bom rekel. Želim si zdaj, recimo, ko se te situacije stabilizirajo, ko se to vse umiri, imam v planu, da ga povabim na kavo, ker bi se rad z njim pač usedil tako, kakor s tabo, sam, da ne bo kamer, da ga vprašam določene stvari, katere so mi na duši, ker verjamem, da on pozna odgovore. Pa misliš, da ti bo iskreno odgovoril na stvari? Že to, da odgovori, je velik. Že to, da si vzame čas, je že velik. Odgovor na neka tako, vprašanja. Tako. Ja. In men je človek, lahko rečem, persona,
katero je treba na nek način spoštovati. Okay. Enak velja za katerega koli drugega človeka. Treba ga je spoštovati do te mere, do katere on spoštuje državljane. Se strinjam. Za vsazga je to tako, po konc koncu, kakršen ima nekdo odnos do tebe, pač tako mu nekako tudi vračaš neko spoštovanje. Tako da. Ja, ampak koliko pa misliš, da so okay, oni vplivali na izid samih volitev? A Milan? Ja, recimo. A verjamaš to, kar je Golob rekel, zdaj pri potrču, kaj je bil, da on nima strico iz zadje in da je on čisto samostojen in da se on samostojno odločil samo in da ga kleno ben ne. Jaz verjamem, da imamo vsi strice iz ozadja. Vsi imamo določen krog ljudi, ki nam je težko. Se obrneš, ja. Se pogovoriš, ja. Vprašaš za mnenje. O tem jaz govorim. Se ja. Pravi, jaz mislim, da je dobro imeti strice iz ozadja, ampak... Dokler ti ne dirigirajo, tako, mislim. To. Se pravi, da nisi lutka. Tako. Zdaj, čas mislim... bo pokazal... A je ali ni, ja? A je ali ni, mene kdo je kdo. Jaz ponavljam še enkrat, vsak človek si zasluži priložnost, jaz se veselim prihodnosti, verjamem, da je zdaj to nek nov val. Spoznal sem cel kup dobrih ljudi. Edina stvar, kar je zanimiva, moj en prijatelj Davor, znanc kolega, ker smo dosti stvari spremljali in proteste in vse in tako naprej. Ob tej priložnosti ga bom pozdravil, ker verjamem, da si bo to pogledal. Ja, on dobro mi komentiral, da če jaz res verjamem, da je to neka rešitev in tako naprej. In da boš s tem nekaj lahko spremenil. Da se bo to s tem zgodilo. In mi je dobro napisal, le Zlatko, recimo ti si dobil nekih 400 glasov, pa ne vem koliko, procentualno v redu, se pravi 4 cela ne vem koliko. Uh-huh. Se pravi, nekdo pa je lahko bil kaktus, pa bi lahko recimo nekje dobil 2000 glasov, 2500 glasov, samo zato, ker je bilo to tok predstavljen in ta ideja. Tako da to ni težava v, jaz bom spet rekel, ja, volilni sistem bi se lahko spremenil definitivno, ampak spet ni toliko težava v volilnem sistemu, kolikor je težava v temu, da ljudje ne glasujejo za, ampak da so ponovno naredili to, da so glasovali. Sam da je nekaj, ja, tako. Proti. Pa pojejo točno ono, kar jim mediji servisirajo. Se pravi, brez da sami raziščejo malo koga, kaj, kako, se pravi, on, ki ga najbolj boostajo, kolikor je recimo Pop TV do dokazu. To bo še napredko. Jaz verjamem, da se to ne bo. Ampak je vprašanje časa, kdaj bodo take medijske hiše zgubile ta suport, ki ga imajo, ker res je, da je še zmer ful enih ljudi, ki gledajo TV, ki spoh niso toliko na netu, te starejše generacije. In ki pač jim je normalno, da gre, aha, ob 7-8, kdaj se začne on. En dober primer ti bom navedel. Če jaz dam izjavo za Pop TV, kako je bilo 1. maja, ki ste imeli piknik in da ta izjava traja 17 sekund, bom v naslednjih 17 dneh zihr dobil klic, če bi jaz pršil nekam, oziroma če bi nekaj. Tok je močan medij. Tako da, še nekaj časa bo tako, mogoče naše, oziroma še mlajše generacije, da bi potem prek interneta recimo se začeli malo bolj ozaveščati in tako naprej, ampak ponavljam še enkrat, mislim, da si ne predstavljamo moči medija. Res ne. Ja, verjamem. Tako, kakor te oni lahko crnijo ali pa dvignejo, to je pač to težko, da te lahko. Točno to. In to je najbolj žalostno. In ful so bili osredotočeni samo na določene tam in izpostavljali gor na teh benarjih, da sem bil ono, fak, stari, je to spoh pravičen, stari, da spoh ne pokažeš vseh, pa da ne daš možnost vsakmu od njih, kaj je pizda, pa se ni to 100 strank, razumeš, ajde, v njih, koliko jih je bilo, 20 skoraj, ali koliko jih je bilo. Vse njih bi lahko dal na ta soočenja spravo nekako, če ne v enem delu, pa v dveh, razumeš? Da ima vsak dost cajta, da pove svoje. Se strinjam, več enakopravnosti na vseh področjih, ne samo na političnem. Ja. Tako je nasplošno v življenju. Ne? Ampak. Ni neke enakopravnosti, ni tega balansa in jaz celo svojo kariero strmim k temu, da se dela ta balans. Ne rab to biti samo politika,
čeprav v bistvu politika nam dirigira tempo življenja in kako bomo živeli, koliko bomo delali in tako naprej. Ampak jaz sem se odločil že dolg časa nazaj, tudi delno zaradi vzgoje, ker smo bili vsi vzgajeni po nekem enakem kalupu. Uh-huh. Prav, kada bi nas sistematsko naštantali drugačni ljudje, ampak ista vzgoja. Ne? In že to, da kadarkoli poveš nekaj drugač, kar ni v skladu s tem, kar družba pričakuje in kar družba dirigira, je ono tako, temu je hitro treba ali krila posekati, ja, ali glavo odsekati, ker pač tako je, tako stvari funkcionirajo. V končni fazi vsak človek je lahko sprememba in ne smemo gledati, kaj je zdaj medij naredil za nas, uh-huh, ampak bi mi mogli gledati, zakaj mi nismo bili bolj aktivni, bolj odgovorni državljani, govorim in za naprej in za nazaj, mislim. Se pravi, ok, ta pot je zaprta, ampak zdaj ne rabiš ti skozi trkati, idi mi odpri vrata nekaj, zber drugo pot, naj druge načine. Recimo, ena stvar, kar mene blazno zmot, so jumbo plakati. Tudi to grdo. Prav grdo je to. Prav posiljevanje. Prav ono, da te en... Spoh, če človek ni simpatičen, tako da pogleda, da je ena gadna faca tam na plakatu. Mi je, dan ali dva nazaj sem sedel z eno dobro družbo. Mislim, da je bil Fant Marko in isto je na tema na to foro nekaj nanesla. In imam ful dober predlog, da on je rekel, a ne bi bilo boljš, če bi ta stranka posadila en drevo in rekla, evo, mi smo posadili ta drevo. Koliko hudo, stari, koliko hud message. In jaz tako gledam ono, ja, ok, sej, ampak ljudje nočejo videti očitno, kdo sadi drevo, ja, ampak moraš jih zbombardirati s temi. Ampak pazi, ena, na kar sem pa ful po eni strani isto ponosen. Cel kup stranke padel ven, ful se ne bi zdržal pri politiki, ampak ko smo že glih tako, da povem. Se pravi, imel si folk, ki je dal v kampanjo pol milijona evrov. Ja, prav pol milijona. Pol milijona evrov je folk vrgu noter in ni prišel čez, stari. To je... Pilčeva je bila, meni se zdi nek tak budžet, spis, da je... Ona je bila, to... Kam je zabila ta dnar, ko si se pomislil, šok in ne priješ not, pa le. Kdorkoli je njej to strategijo delu, po mojega danes boli glava. Ker pol imaš pa na drugi strani... primer, našo listo, ker nismo imeli praktično skor nobenega budžeta, se je pa ipak nek rezultat naredil enako, oziroma celo boljši in to je tako ono. Še en dokaz, da denar ne more kupiti vsega in še en dokaz, da si morajo ljudje za v bodoče zapomniti, kolikor sem že zdaj nagovarjal, če ne vete, koga volite tistega, ki ima najmanj jumbo plakatov. In tako boste naredili največ za družbo, ne? Za spremembo. Imam eno vprašanje. Slow muzika, hvala ti za donacijo. Vidim, da si zvest, kar se tiče spremljanja mojih podcastov. Zlatko, kako komentiraš odnos medijev do Galeta? Ajde, razumem, ko so tebe, pa imajo neke kao svoje razloge, ampak kako misliš, da so mediji... Aleksandar, če bula ne bi imela, če bi bila samo bula, ok, to vsi vemo. Ampak resnično, če so koga v tej zgodbi držali nazaj, so držali nazaj stranko našo prihodnost. Pa jaz nisem jezen. Ljudje so si sami izbrali opcije zdaj, katera bo. Imeli so na razpolago, imajo na razpolago, ampak če oni se bojijo, ja, sam Janez ne smije zmagati. Če im je samo Janez problem v družbi, pa smo mi super. Tako da, odnos do naše prihodnosti in do Galeta, eno intermeco, oddajo smo snemali, jaz,
sem bil šofer, z Ivanom smo šli v Maribor, Violeta Bulc je bila prisotna, ona je imela... Kdo je ta ženska? Violeta Bulc je bivša evropska komisarka oziroma za promet. Aha, ona, je okay. tudi, ona je bila tudi pri nas okay. in v redu gospa je bila tudi na naši listi. In v Mariboru smo imeli intervju in ona je bila na televiziji Maribor, se pravi DER TV-a, ne? In je tam potrgala. Tam so bili vsi tako predstavniki strank. Uh-huh. In ona je bila, izmed dveh žensk je bila ona ena. In tist, kar sem jaz, zimo pol, kar sem poslušal, kaj govori, je bilo ono, je samo zadnja vil, kači lider, sem se počutil. Ne. Ampak ta oddaja nikoli ni šla v eter. Ne, ne, evo. Dame in gospodje, ta oddaja nikoli Za kjero medijsko hišo se pa to snemal? Kjer? Za RTV Slovenija, ampak program Maribor. In nikoli to ni šlo ven? Nikoli še ni šlo v eter. Jaz verjetno s tem, ko take stvari govorim, seb ne delam neke usluge. A mogoče ampak pa delaš strani, uslugo vsem drugim, ja. Po drugi strani pa ne bežim stran od resnice. Dejstvo je, Zdaj, od kjere drži. Resnice? Od politične resnice, te stranke? Ni resnice. Politične ja. Resnice. hočem reči, ja, naši prihodnosti na splošno so se Ivana bal, ker so vedeli, če bi on dobil 30% prostora, kar so ga dobili ostali, da bi potrgal, bi bil rezultat definitivno drugačen. Ja, všeč mi je bilo njegovo tam izpostavljanje, pa kako je bil direktan, pa kontroverzan do njih. Takrat, ko so začeli zapuščati vse po vrsti, un modelu, jaz mislim, da je vam ful enih piksi nabral to. Mi dva morava vedeti nekaj. Določeni ljudje v Sloveniji so navajeni diplomacije. Diplomatski odgovor. Mi bomo, ja. Vi ste, mi smo. Ne, gospod, vi ste, mi smo. Ne, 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 mi ste, vi smo, mi ste, vi smo. In tako mi tonemo in naše generacije so zadolžene. Otrok se rodi, 20 tisoč evrov je zadolžen. Mi smo, vi ste, ne, ne, vi smo, ne, ne, gospod, ne. Tako naprej. Jaz spoštujem to. Men, ko so rekel, ko sem delil to kampanjo, k tistih 25 dnika mi je ostal, če lahko temu rečem kampanja, jaz sem enostavno bil samo jaz. Jaz se ne smatram za politika, jaz se smatram samo za odgovornega državljana. So rekel, sam moraš biti previden, ne kasec prstom na druge. Prosim? Si zato pa je to rekel? Kot nekdo spetuje, ne? Razno različni. Ja, ja, jaz pa pravim v komadu, na lopove treba kazati s prstom. Ker samo na ta način se bodo drugi zavedali, u Madonna, ni dobro biti, ker te lahko to doleti, kar je doletel zdaj gospoda Počevalška, Janšo, kdo je bil še dran, Tonin. Pa ti se je bilo čutiti in videti po njih, Jaz, ko sem, sem videl njihove face, recimo tako. Tega Počivalška, tako. On je bil tako prebledje, kot popišan in takole gleda v no, kamero in guta neki, guta v sebi. In tako ni mu bilo dobro, da je imel kakšen odgovor. Veš, jaz vem, sam po sebi, jaz še nisem kriv, da mi nekdo neki učita, po, jaz padam ven, zbojim, še mi je bat mater, pač Človeško. Seljak, uno, čist mi una primitivna plat mi udar ven. Uno. Borim se, da ne, pa ni tako, pa kaj laž. Ti moš vedeti. Kaj si pa kriv. Sam spustiš glavo in sam šutiš, nimaš kaj za povedati. Meni je super, zato, da sem danes tukaj s tabo. Mi dva, dajmo povedati ljudem, da vejo, da se jaz pa ti ne poznava osebno dolg. Ja, dolg cajt, kratak cajt, ful. Kratak, zelo kratak cajt. Manjka en let po moje, da sem nazaj slišal, prvič kontaktiral takrat. Jaz sem tebe spremljal, ti sem videl, kaj sta delala, ti pa Pero, pa, pero ja. In te stvari, ki so. Ja. Tako je to jasno, da jaz sem recimo na nek način te stvari na nek način že prerastil, ampak sem pa to ful spoštoval, ker verjamem, da so generacije, ki jim to ful dogaja in jaz to spoštujem, bolj pri tebi se me je pa dotaknil, plus podcast, ki si bil pri Kadojču. Ja. Tam je bilo ono, toliko sem bil ponosen na te. Pazi, pa ne poznava se. Pa to ja, ni pihanje tem na dušo, ker... Itak, štekam. Štekam, mislim, nima smisla. Ampak bi rad, da to ljudje vejo. Tam se mi je uno tako dotaknil. Tam sem bil toliko ponosen, stari, na te, ker sem videl, da si iz unga blokovca, kakor sem sam, doživel določene stvari v življenju,
plačil vse cena, to, ja. Kar se je nadberal skozi življenje in enostavno si zrastel v nekaj več. Po klicu k Perotu. A ti si tudi gledal? Sem kaj? Pa rekel, ja, to sem uspel no nekako pogledati, valjda, da sem pogledal, ker po temu, ko sem videl preko Dojču, me je zanimal, kaj se dogaja. Rekel, to je pa next level in pol, ko sem te srečil, a sem ti pisal za cifro, ne spomnim se, kako je točen blok. Jovič, meni se zdi, da ti je dal cifro. Jovič, sem klical za cifro in sem te klical, da ti to osebno tudi ja, spolno povem. Spomnim se tega klica. In pol enkrat sva se srečala, ker jaz hodim v Šiško, na Solato, tja v Mehiško. Ja. In jaz nisem bil 100%, a si ti ali nisi. In sem te še celo klical, da ti to še v živo povem. In hočem reči, ponosen sem na vsazga blokovca, ki ima to v sebi, da da ven, ampak na nas blokovcih je, da pokažemo, da se znamo obnašati, da znamo biti kulturni, ampak nas ni sram tega, kar imamo v sebi. Naša najna naloga od obeh pa je, da kontrolirava to zver. Ker vsak človek znotraj sebe ima zver, samo eni jo praktično trenirajo že od mehanga, oziroma nikoli niso bili v poziciji, da bi mogla se ta zver zbuditi v njih. Jaz, kot blokovski otrok, ko sem doživel, samo zato, ker se drugač pišem, da nisem dobrodošel na neko zabavo, to so travme, ja, da bom kje ukradil. Ker sem povedal ime svoje mame, v prvem razredu se je pol razreda smejal in da ne govorim še naprej, kako in kaj. Jaz sem to tako predelil, prerastil, ampak sem ponosen. Ful imamo podobne vsi, spoh te, ki smo otroci Balkancev, ki so nas na podoben način tudi dresirali, učili, celo iste pregovore iz stavke nam govorili in prav vidiš, ko smo sprogramirani na nek način in kopiramo te njihove vzorce iz otroštva. Prezadovoljen, da sem danes tvoj gost, da tudi take stvari govoriva. Ja, mava preteklost, so določene stvari, na katere smo lahko preponosni in ponosni, so določene stvari, za katere smo plačali, odgovarjali in tako naprej. Ampak mislim, da treba si ta način, kakor si ti sam, mislim, da je to lep primer in lep vzor, da ne rabiš ostati na točki, ampak da zavihaš rokave, da razmisliš, a hočeš tukaj ostati ali hočeš kaj drugega početi s svojim življenjem in mislim, da je to ta pravi message. Mene največ to me je spremenil, ko sem šel sedeti, ker sem šele tam imel cajt, da sem sploh dojel, da je z mano tudi nekaj narobe. Da ne moreš skozi kriviti druge, razumeš in on mi je kriv za to in pol v bistvu ti sploh ne zrasteš, ne spremeniš na sebi. Ja. Jaz šele, ko sem začel sebe kritizirati, pa sebe pluvati, čak tam si zajebo, da bod realen, pa tam si zajebo. E, takrat sem jaz videl, da jaz rastem, da gre meni na boljš, da jaz popravljam stvari, da se boljš počutam vse. Prej pa skozi. Vsi drugi so bili krivi za vse. To je ful pomembna stvar pri nas vseh. To mi je super, da nažalost imaš tudi to težko izkušnjo. Jaz nažalost, ko sem bil pridržan 2 dni takrat zaradi protestov, mislim, predstavlji si ti, da imamo mi v družbi folk, ki je srečen, da so nekoga protipravno pridržali samo zato, ker je koristil ustavo in je izražil svoje nestrinjanje. Na dolgi rok si jaz želim to spreminjati. Jaz sam ne bom mogel tega vsega spremeniti. Ti si spremenil sebe, jaz sem spremenil sebe. Ti boš prek svojega podcasta delal določene stvari, jaz bom prek svoje glasbe delal določene stvari. In mislim, da na ta način in na dolgi rok lahko naredimo zelo, zelo dobrih stvari, pozitivnih sprememb. Je pa dober, da obstajajo nove mlade generacije, ki bodo počele to, kar sem jaz počel na začetku karijere, to, kar sta počela tipa... Ja, moraš da te stvari čez. To pač more biti. Ampak potem, če pogledaš smisel samega življenja in tako naprej, pa mislim, da se moramo potem enostavno iti razvijati širš, karkoli že to početne. Daj mi povej, kaj ti je bilo najbolj krivo, ful si, a skoraj na vseh protestih si bil stari, skoraj si objavljal neki delo storije, res je bilo zanimivo to spremljati
In najlažje je bilo uno sedeti, se me jaz priznam, meni je tudi včasih sedel uno sedeti doma, pa gledati, pa se smejati, kva se vse dogaja, kva folk zganja na protestih. Ampak doskrat je meni uno v meni zaigral neki, da grem še jaz tja, pa da neki ja veš naredim na temu. Po sem si pa rekel, pa kaj mi je tega treba, sam belaj na belaj, ampak po si pa spet rečem, koliko lahko spremenim zdaj jaz, če grem tja. In skozi uno rečem, če bilo vsaj 10 000 takih, kakor sem jaz, da je prav ena vojska takih, ki jaz sem budala na nek način. In jaz uno, imam momente, ki pozabam na posledice in se mi pač jebe. Uno, vem, da me lahko robija čaka, ampak bi se lahko marsikaj spremenil. In pol prihajam do zaključku, da je ful mal teh posameznikov, ki grejo tako na all-in, uno, ki eni gladiatori, in pol, ki se obrneš, kar nobene gre za tabo, pa to, kaj jaz vem na teh protestih, ki se une ograje, pa to, mo, prim, uno, poruš, otres, navali noter, zauzam un prostor, pa se vse tam, stari unih 9 stolov, zauzam te, narešte si kaj za jes, pa popit, konga koncev je to, financiramo, to je naše, stari. Evo, Aleksandar. In to je mene, ki me boli, ki me grize, kaj to, je s tem folkom, kje je ta inat? To je scenarij, katerega si 70% ljudi recimo želi videti, ko se pogovarja. Potiho, ja, potiho. Ampak ne bi pa to javno... Če bi pa to se zgodil, bi pa obsodil tiste ljudi, ki so skakali čez ograje in uleteli noter v parlament, da so pa to huligani, da se pa to ne dela. Dame in gospodje, vedno mi pozabljamo... Kakšno moč imamo? Da je v slogi moč. Druga varianta. Ne smemo mi pozabiti, da ko obsodimo nekega bogega, recimo zdaj, ne bom rekel bogega, ampak recimo, da obsodimo nekega Zlatka, zato ker on si drzne povedati tist, kar si večina misel, in bo on izpadel huligan, zaradi tega, ker je samo se javljal, uletel na proslavo, postavil pametno vprašanje, ki ga moram ponoviti. Na kaj smo državljani lahko ponosni, da je delo politike, ampak da ne smejo omenjati športnikov, bravo, narave, bravo, in uspešnih samozaposlenih podjetnikov. Samo na to vprašanje naj mi nekdo odgovori. Koliko so kaj produktivnega naredili? Kaj so oni, kaj je njihovo delo, na kar smo doprinosti lahko mi ponosni, da bi se prav. In ko bodo na to odgovorili, potem naj se vprašajo, kdo je huligan. Ker če sem jaz huligan, kaj je potem nekdo, ki je zadolžil nas in vse naše bodoče generacije po temu, da smo zdaj po glavi dolžni tok pa tok. Jaz ponavljam, premal se zavedamo pomena in pomembnosti odgovornosti vsakega posameznika do politike. Premal se tega zavedamo. Mogli bi se tega recimo več zavedati. Jaz sem zelo vesel, da sem videl, da je recimo, moram ti to povedati, žal mi je, da je LMŠ padel ven. Zakaj? Zdaj tega, ker Marjan Šarc je, hočemo ali pa nočemo, pel v stvari v redu, bil je demokratičen, stopnja njegove tolerance do tega, ki je takrat njihov minister, ali kaj je že bil, ukradil sendvič, ja, in ga je pol to vrnil. In je tako, mislim, to je ono tako, to je na poti do Švedske, smo bravo. Ja. Jaz nisem tip človeka, ki bo rekel, sem mu Janez je kriv. Ne. Jaz se bom vprašal, kako je Janez prišel na oblast. A je Levica bila zdraven, pa so oni lahko bili Šarcom, pa niso hoteli biti kot trdna koalicija, ker ne vem kaj. Zdaj pravijo, da bojo gradili 30 000 stanovanj. Pa zakaj jih niste v 8 letih saj 3 000 naredili? Pa bi vam lažje verjel, da jih boste zdaj 30 000. Realno. Skratka, jaz sem podpornik, meni je Levica ipak bliže, kakor marsikatera druga stranka, ampak če smo ljudje, moramo biti tudi kritični do naših, če se lahko tako izražam. Ja. Izrazim. Zakaj? Šarc je padel ven, pa bi si zaslužil biti not, Levica se je pa takole tresla. Njih je pa šokiral. In pa ni bilo dober. In pa ni bilo dober in jaz se zdaj sprašujem, na koga te spominja Mesec, ki je rekel, da ponuja svoj odstop. Mene to spominja direkt kakor na Hojsa. On je tudi napisal, da odstop, ampak nikoli ni odstopil. Kaj je zdaj razlika med
Hojsom pa mesecom, ki sta ponudila svoj odstop. A kaj, to je nekaj kao predstava za nas, kao nismo naredili dober rezultat, jaz sem kao velik. Ja, digo sem no, zdaj, razočarali ste me vi. Kao... Ti, če resno to misliš, ja. Da nisi naredil svojega posla dobro, kaj, da nisi naredil? Tako, sam odstop. Odstop in se ne vrači. Ker konc koncev si dobil odgovor od teh ljudi, koliko si dobro delal. Se pravi, da si bil, tudi če zase misliš, bil sem dober, naredil sem nekaj, pa ko vidiš realnost, pa rečeš, znači nisem sprdnil sem v Fenjer, ajmo mi, naj pride nekdo drug. Žal mi je tudi za njihovega človeka, ki isto zdaj padu ven iz parlamenta. Dober fant. Ja sem se z njim pogovarjal, Sitar, on je tam Zagorje, ta del, Trbovlje, Zagorje, mislim, da se je tam kandidiral. Raj bi videl recimo, da je on ostal noter. Zakaj? In sem se isto recimo pogovarjal. Levica je plačala šolo samo do te mere, ker niso se znali postaviti in jasno povedati, tako, kakor se ne želimo testirati za droge, tako tudi ne želimo, da se pritiska na ljudi preko službe, da lahko ostanejo brez službe, če se ne bodo cepali. Ja, to izseljevanje, ja. To, če bi oni bili pravi levičari, bi to mogli jasno zavzeti stališče in ne odstopati od njega. Tukaj so plačali. Je pa, imajo pa to srečo, da jim je ipak ostal ta nekih krog, katerega so se recimo naredili. In jaz sem vesel, ponavljam, si se zatlužil še eno priložnost. Ja, ampak ne treba, še eno, pa še eno, pa še eno. Ampak pa še je treba zdaj recimo od tega graditi. Zabavno mi je bilo, ko sem gledal en kratek posnetek, meseca, ko mu je tip prebral, isto na enemu podcastu je bilo, ko mu je tip prebral program neki za medije, neki za še z ene, dve stvari in on kao se tem, to je to kao, ja, to je to kao, če tako piše, to je kao, se strinjam s tem. V bistvu mu je pa človek prebral od SDS-a program. Tako da dame in gospodje, eto, vidiš, toliko o programu. Jaz se, meni je žal, ker se moram ponavljati, ampak že Cankar je razlagal o tem programu. Vsi se hvalite s programom. Mi imamo program, najboljši program. Ampak, kad veter odpihne te liste stran, so v večini primerov to v bistvu neke obljube, ki se nikoli ne izpolnijo. Tako da ljudje moji, probamo tukaj po moje zaključiti s politiko, lahko samo še obdelamo kakšnega volka, lahko rečem samo eno stvar. Ne glejte samo po programu, ampak glejte po človeku. To je fora. Tako da... Malo nares tudi sami raziskave. Dobro se je stresal. Mislim, da se je zelo dobro stresal. Vsi so dobili lekcijo. Ponavljam še enkrat. Žal mi je za Marjana. Če bi vedel, da bo tako... Ker jaz sem Marjana tudi podperil. Ura je liht. Ja, da malo pregriznem. Marjana sem isto podperil dva mandata, moj zelo dober prijatelj je pri njemu in verjamem v te ljudi. Res so v redu. Pokazal so. Marjan je pokazal, da je to, kar mu govorijo, da je Vužek Puško v kruz, jaz se doskrat hecam. Pa sem pa videl, da je kolegica, ki imam na Facebooku, isto z njimi v ekipi, je bila malo občutljiva, ampak mi se včasih moramo tudi malo hecati. Ne smemo biti v resnih časih, nikoli ne smemo pozabiti na humor. Ja, tako da, to je to. Veš, kaj tam vprašal, Slo muzika, hvala še enkrat za donacijo, še on je napisal nekaj zlatko, imel sicer jumbo plakat na glavnem križišču v Fužinah. Glede stroškov kampanje, vse stranke, ki so dobile več kot 1%, bodo od naslednjih volitev prejemale denar od države. Ne vem, koliko je to, ok, nisem na tekočem s tem, kako je s tem. Jaz na srečo lahko rečem, da sem ponosen glede za to, da smo naredili ta rezultat. Jaz sam osebno nisem v stranki, jaz sem bil samo na listi, ker sem si želel podpreti Ivana Galeta in še vedno ga podpiram in vse dobre ljudi sem podpiral in bom podpiral tudi, če jih ne poznam. Kar se tiče teh financ, morate vedeti, da se nisem spuščil v to, pa me tudi nekaj to blažno niti ni zanimal, ne tregera, ne zanima, ker... da bi se zdaj okoli tega nekaj delala kakšna prevelika zgodba. Ni potrebe. Ja. Ni potrebe. Smatram, da je dobro, da se ta denar
porabi čim bolj pametno za prihajajoče volitve, in da enostavno se verjetno zaposli kakšno odgovorno, sposobno osebo, ki si to zasluži, in da se potem ta zgodba nadaljuje. Ne? Deva, da probava zdaj nekako iz te politike iti počasi ven, pa da malo še zajamam, kar se teh protestov tiče. A si ti, ful si imel enih pač interakcij s temi policaji in tako naprej? Hudo. To me zanima, kako si se ti počutil takrat, ko so te vezali, pa trpali omarico, pa držali? A je bil kakšen, da si začutil, da mu je muka delati takrat, da mu je tema, ki mora iti, ki so ga poslali, ki mora delati to zaradi svoje plače, da ne zgubi šihta konc konce, da mora poslušati navodila od nekoga in da mu je težko, ki te mora tam drkati, ali si čutil več takih, ki so nekako uživali, ki so zdravili neke svoje komplekse na tebi in jim je sedla ta moč, ta represija, ki je se lahko izvajali. To mi razloži, kaki so bili feelingi takrat, ker jaz sem imel ogromen super teh primerov, ampak jaz sem bil ponavad kriv. Tebi je spet drugač, ker konc koncu nisi nič kaj slabega toliko naredil, da bi... Stari, kapo dal za postavljeno vprašanje, omenil sem že parkrat to. Od državne tožilke, posedo čestilke, so ljudje držali pesti za mene, navijali za mene, v vseh pogledih so se strinjali z mano. Atmosfera, ker smo bili v sodišču, takrat, tok vrel, to je bilo tok energije. Na sodišču kaj, kaj si imel postopek? Kaj so me odpeljali, pa pol, kaj sem mogel se tako, kaj sem mogel se iti... Aha, ti si bil zadržan koliko? A 8, si bil 48, ali so te kaj manj? So pa kaj prej to? Nič. Skozi 48, ok. Da poveževa te zadeve. Veliki protestnik, Zoran Stevanović, moram ga omeniti, ker znam, sta imela eno kratek intermeco. Imel je nekaj na kratko za povejati. Najprej, da povemo še enkrat zgodbo. On se je slikal z mano in je zbrisal sliko iz svojega Facebooka, ker je dobil par slabih komentarjev za me. In jaz sem dal to jasno ljudem vedeti. Kaj lahko pričakujete od človeka, ki je zbrisal sliko zaradi par slabih komentarjev? Mu resno verjamete, da bo ta človek poskrbel, da nikoli več COVID ukrepal? Mislim, se vi hecate. Že to, da daš na džambo plakat to, nikoli več. Nikoli ne reci nikoli. Nikoli ne reci tistega, kar ne moreš uresničiti. Zdaj se je to pač itak pokazalo. Pokazali, ja. Ampak veliki protestnik Zoran Stevanović, ki je proteste, eden izmed redkih, ki je proteste koristil, tako, kolikor ga je recimo koristil primer SD pa Levica verjetan, se pravi, ni razlike zdaj bilo med tema dvemama, ne? On je svojo zgodbo delal prek Facebooka in tako naprej. In jaz nimam nič proti. Mene sploh to ni motil. Druga stvar, ker sem se dobila, sva se uživo, kolikor je povedal, točno tako je bilo. On je mene poklical, mi smo se dobili, bil je zraven še moj prijatelj, na srečo, dobro je vedno imeti pričo, da ti lahko nekdo priča in potrdi. Tako. Da ni rekla, kazala. On je rekel, da je njegova napaka bila, da je bil z Jelinčičem. To ni napaka. Napako ti delaš pri 20-ih. Pa, ja. Napako, da greš z Jelinčičem pri svojih 35-ih, to ni napaka. Ampak to je forma človeka. Da ti dosežeš neki... Ki si se strinjil z ideologijo tako. Njegovo. Tako. In zdaj ne moš ti meni reči, zdaj pa jaz nisem več tako, okej, moje mnenje, ki verjamem, da ni daleč od resnice, in drži kot prebito in imam so pravico to povedati na glas, daleč od tega, da gre tukaj za fovšijo, ampak moja naloga kot odgovornega državljana, če se jaz hočem znobiti Janeza pozebe in da pride druga kakšna pozeba tja, kaj sem jaz pol naredil? In Zoran Stevanović bi lahko imel na nek način dajmo reči, delno neki spoštovanja z moje strani še naprej, ampak potem, ki je on zbrisal sliko zaradi parih komentarjev in pa je on tukaj pri tem rekel, pa tu če bi jo recimo zbrisal. Prijatelj? A misliš, da je zbrisal ali je tako, kot je on rekel? On je kao rekel neki, da so mu jo, nekdo je prijavil neki ali neki. Puste fore. To rekla, ali kazala. Zakaj ni prijavil pol še za koga drugega?
glih za mene nekdo prijavil. Ja. To je zdaj lahko zgodba za v javnost, jaz nisem tak, jaz ne za bi. Malo dec. Ampak ponavljam še enkrat. Tukaj se je hvalil, kako on mene sploh ne omenja. Ja, ampak imaš pa metodo, kakor Janez Janša, ne, svoje trole ali pa te svoje ljudi pa pošiljaš, da meni tam piše. Ampak jaz sem itak na to navajen. Zoran Stevanović. Ama, Janša tudi svoj troll gang. Janša ima svoj troll gang. Dol v Trstenjakovi ospod imaš klet, par sob, to je po 60 računalnikov, brez okna in to ga pol hasla. Kdo je pol zaposlen tam? Študenti? To je telo 6-7 evrov na uro, verjetno, razumeš, in pol ga tam hasla na polno. Fak, in glavno, da se vrnem, okay. Ta povezava med resnico pa SDS-om je zelo tako, metoda je zelo blizu. Kako je zanimivo, da so pirati pošiljali na oddaje različne obraze, kaj je bilo treba iti recimo na RTV ali pa Pop TV. Vse stranke so pošiljale ponovno različne obraze. Janez je zmatran in Janez se je izogibu soočen. Ampak Zoran je pa skos on. In to je meni eno umje. In tam, kaj eno umje, jaz nočem biti zdraven. Da se vrnem nazaj. Ko so mene zaprli, je on vrtno dobo klic. Alo, človek, pet hiter, tja. In on je šel sam sebe prijaviti na policijo. Bivši policaj, se ve, kako je to. Bivši policaj, kako te stvari grejo. Ne? In potem so njega pripeljali. Ko smo bili zaprti, sem jaz bil zaprt 48 ur, ni sekunde manj. A on? On je imel pa hišno preiskavo. On je imel hišno preiskavo, da je lahko šel pozdraviti domov otroke. Jeste oči, tukaj se vse v redu, se to vse bo vse kul prijeme zdaj malo. Jaz nisem mogel iti recimo domov. Ne? Zakaj jaz nisem imel hišne preiskave, on pa ja. On je pil kave v aleji, to vsi vejo. Protestnik number one. Meni so zaprli 4 bančne račune, pa moji soprogi, njemu niso niti enega. Nikoli več covid ukrepal. Kako je to možno, če si tok number one protestnik? Pa je rekel, jaz sem, a je priznal, da je organizator zadnjič? Ne, nisva se tako pogovarjala. Ampak je omenil, da je on pač organiziral protest in po mu je nekdo odpelil ljudi, a ne? Aha. Ker Zoran nikoli ni hotel dati ljudi niti na ulico, ne? Tako da Zoran je isto pozeba. Gre samo do neke mere, do kjer je dovoljen. Zdaj pa eno ključno vprašanje. Zakaj sem pa potem jaz dobil zdaj iz sodišča, da me smatrajo za organizatorja teh protestov? To je tako žalostno. Pa kakšen je to člen? Škoda, ker nimam, lahko čistikam doma. Škoda, ker nimam, daj mi te papirje, jaz stari, to rad preberam, stari. Mene to res zanima. Vrem, jaz imam toliko papirjev, da je to iPod. V glavnem, konc debate z njim. Jaz sem to povedal, zato, ker je to prav in zato, ker sem to mogel, ker si ne želim, da bi kdorkoli nadaljeval s politiko Jelinčiča. Ne želim si poslušati, niti od njega, niti od domovinske lige, da je v Kranju problem albanizacija. Jaz, ko to slišam, ti mene vračaš v stari vek, brat. Ti, jaz, on, vsak človek je posameznik. Vsaz ga moramo sodati po njegovih dejanjih, bravo. Ne pa po tem, kako se piše, kako zgleda, iz kje prihaja. Bravo. Če pa ti nabiraš te pocen glasove, pa nisi nič drugačen. To so jeftini glasovi, res je. Jelinčič in te ostali. Tako da, res, evo, upam, da je bilo kratko, jasno, zgodba zaključena, še zmer, pač jaz njemu želim, da nekako zraste in da dela stvari malo bolj odkrito naprej. Da se vrnemo nazaj na policaje. To mi rad, ja. Kako so oni? Ko si njih začutil? Super odnos, vedno. Korekta, vedno. Je pa res, da smo gotov solzivc. Ja, gotov smo solzivc in to večkrat. Videl sem, bil sem zdraven, starejše mame, starejši občani, padal po tleh, policaji so jih tudi kakšni porivali. Potem se to recimo zgodi, ampak nekaj ne pozabiti. Imel sem pa tudi človeka, ki me je tako gledal, v očeh sem mu videl, če bi mu nekdo dal znak streli, on bi strelil. Ne me jemati. Ampak to je ful mehen procent ljudi, policajev. Ampak en model, se je pa po Facebooku tudi govorila, ampak jaz tudi njemu dopuščam čas, se pravi temu mlademu fantu, ki je mlajši od mene, mu želim... Ta policaj. Tako,
mu želim, da ima. A veš, kdo je? Čez, pozabil sem ime pa prink, ampak sem potrdil na zadnje na Facebooku, je bila ena debata glede njega. Uh-huh. In sem jaz rekel, ja, to je ta človek, potrjujem, ker sem bil sam priča večkrat. Kaj pa, ja, kaj pa naredil tazga, da si imel feeling, da je ono ali recimo, na vse? Ali recimo že ta odnos, recimo, ali da je recimo porinu, recimo starejšo gospo, ali da je do mene takrat v letu, ko smo skredo pisali po tleh, uh-huh. Jaz še sploh se krede nisem v roki praktično imel, pa so leteli do mene uno tako, ampak z energijo tako, da uno... Sad še, da ti je bil znanje. Ponavljam še enkrat, kapo dol njim, ko odpravlja to službo, če ne bi bilo polcajev, jaz pa ti bi mogla pol... Ja, mislim, jaz mislim, da je treba spoštovati njihovo uniformo. Tako. Ampak spoštovanje kot samo, kot človek, on si pa mora vsak od njih ga zaslužiti. Tako je, tako je. Prvo biti človek, potem pa policaj. Se strinjam. Ja. Ne pa biti policaj, pa pol človek. Ker to je ful neki, kar dokazuje, koliko je v bistvu, koliko se v bistvu ljudje nekak, kad dobijo to uniformo na sebi, koliko se znajo spremeniti, koliko znajo pokazati on svoj pravi obraz, kaj v bistvu njega spoh matra v življenju, kaj on spoh hoče doseči, ta hoče se izživljavati na ljudmi, ali ne? Jaz sem se takrat navidel, veš kaj je zanimivo na protestih, ljudje ne vidijo vsega, kar ti vidiš, ljudje niso tam, ljudje niso v ringu, ker se dva boksere boksata, pa misli, lo, tam bi ga lahko zdesno, ne, brat, ti, če bi bil v ringu, ti bi bil na tleh. Ja, res. Ljudje niso bili tam. In jaz, ker sem doživel kdaj kakšne take variante, ker si nismo državljani zaslužili, sem se javil uno varianta in sem celo temu fantu, mislim, da sem rekel, nisem ti jaz kriv, da ti moraš zdaj svoje komplekse zdraviti nad mano. To je kot ljudi, joj, kakšno obnašanje. Gled, ampak ti nisi videl, kako je on mene gledal. Njemu, če bi kdo rekel strelja, on bi strelil, a štekaš? Stoposti. In je zelo težko komentirati, lažje komentirati tekmo iz tribune in reči, ti bi mogel tam zabiti, mogel bi šprintati, zakaj nisi branil 11 metrov, kaj. Kaj si pa ti na terenu, je pa to malo drugače. Tako da, govoriti o protestih in sprejemati kritike od ljudi, ki niso bili na protestih nikoli v lajfu, ali pa ki se nikoli v lajfu niso postavili za nekoga drugega, je brezpredmetno in nima smisla. Tako da, ja, imamo večinoma dobre državljane, dobre ljudi, ki si zaslužijo boljšo prihodnost. Tako da na tej trenutni ekipi je, da nam to omogoč, pa so me ljudje vprašali, verjetno z desne, a boš tudi protestiral, če bo Golob gor dol? A je papež katolik? Ne me sprašujete na umnosti. Slo muzika te sprašuje spet, hvala ti za donacijo. Hvala muzika, za muzika, pumsika, brod, brat. Ej, suporta, res dobar suport, uspek. Hvala ti. Pomeni mi to ful, da navkdo misli, da me briga za te donacije, pač vsako cenam. Zakaj Zlatko uporabljaš številko 585 in ne kašno bolj karatno zlato? Katera znamka ur mu je najjača? Glede na to, da si delal v urarni, pa to pa se malo na te stvari spoznaš. Dobro vprašanje. 585 uporabljam zato, ker je to znaka za zlato. To je dobro po gruntu, 585 imam tudi telefonski. Enostavno sem si že nekaj cajta nazaj, jaz sem zlatko in optimisti, teorija 585, to je že zlatko zelo dolgo. Zlatko ti je imel, vse neki na zlato, ja. To me že dolgo spremlja in je zabavno, pol, kad to tako ljudje zvejo, ne, kaj jim povem pač, da je to tudi oznaka za zlato in pol, a ja, ja. Točno, ja. Da, to, kar se pa tiče ur. A veš, kaj imaš folka reče, jaz nikoli ne bi dal za uro, ne vem, 20 jurjev. Brat, jaz bi dal za uro tudi 35 jurjev, če bi imel. Ker moraš razumeti koncept, kako je ta ura izdelana, narejena in tako naprej. Imam neki ur, na srečo sem delal z uram, dolga leta. Ura je res en dober nakit, še posebej za moške. Meni je bil užitak. Jaz karkoli sem počel v življenju, sem počel strastno in z užitkom. Jaz sem užival, ko sem prodajal ure. Uh-huh. In še danes, kdaj, ko prijem baterijo zamenjati, mi je najlepši feeling, če bi daj ti rabo novo uro. In bi meni rekel, Zlatko, da mi pomagaj uro. Bi ti jaz rekel, kdaj imaš cajt, grem s tabo, greva posod po trgovinah, kjer so, in bi ti jih jaz dajal gor na roko, toliko mi to ta feeling, pomeni, ja. Ta feeling, ne. In ja,
težko se je pa zbrati eno, tako kot se ne morem zbrati najboljšega filma, najboljše muzike, najboljše hrane. Ni pri meni tega naj. Ampak znamka kot znamka. Znamka kot znamka, cel kupur je. Ampak bi pa rekel ljudem, ja, ura je lahko tudi dobra naložba. Sam osebno smatram, da imam ure stare tudi po 20-25 let, pa zgledajo ka nove. Je pa to ono tako, ali imaš to rad, ali nimaš. Zdaj jaz imam na roki čisto eno preprosto, Roamer, automatik, nič posebenega. Ampak, gledaj, jaz skram, ima nek čar, ne vem. Tako da, ure so cool in super, da obstaja digitalizacija, samo ne smemo pozabiti na klasiko, veš, klasika je ipak. Klasika je. Klasika. Tako da, povej mi eno vprašanje zdaj za tebe. To si verjetno kaj spremljal to, ko vsi omenjajo to digitalizacijo in tako naprej. Kako se tebi to zdi? Zdaj, treba bolj to definirati, ne? Bravo, to mene zanima, ker nam vsi govorijo digitalizacija, ampak noben ti pa ne pride pa reče od točke A do točke Ž, to zauzema. Zdaj, prvo moraš po moje zajeti vse probleme, ki jih imamo, zato, ker stvari niso digitalizirane. Veš, koliko je recimo enih čakalnih vrst pa vsega tega, že na upravnih enotah, koliko se čaka za to, ker moraš iti nekaj overiti ali pa podpisati ali pa tako naprej. A že zdavno imamo recimo digitalen podpis in vse to urejeno. In te stvari bi se lahko še bolj skrajšale. Res, da mogoče bi še kdo zgubil šik zaradi tega, ampak ful bi nam olajšal ene stvari. Ful se pa špara enega cajta samo na takih stvarih. Pod vprašanje. Ja. Kaj pa ljudje, ki so 60, 65, 70, 72, 77? Še zmer za njih mora obstajati to, ker ampak te ljudje, konc koncev, noben od nas večno ne bo živel. Ampak to počasi se mora izkoreniti. Ene stvari, pač, ki so neuporabne oziroma so zamudne, je pač prav, da se jih spravlja. Moja teta, recimo, ne? Ja. To sem bi zdaj zmišljal, da se je mogla naročiti zdravniku samo prek tega, za ta test, pa te stvari, ki so bile, ne vem kva. In enostavno so ljudje, ki, če nimajo nobenega, da jim pomaga, to je pa pol kar tako hardcore. Ja, za njih je problem. To je ena varianta, se pravi, plus se sprejmemo, ne, ampak tam, ki so plusi, so verjetno tudi minusi, ne, in jaz si res ti želi, da bi nam kdo povedal, kaj je še to. Ni to samo to, še nekaj več mora biti. Ma in prednosti in slabosti itak, ker ti, ki je enkrat nekaj digitalno, lažje se te kontrolira, se konc koncev digitalen denar bo nas spravil v en cajt, pa v en tak prostor, ki bomo pač bolj nadzorovani. In sam jaz sem ful rad svoboden. Res je. Res. Res je. Ampak kaj je pol, ne? Zdaj, ok, zgotovino si kao recimo na nek način svoboden, aha, primer, greš. Čisto en banalen primer, greš do dilerja, kupaš gudro, noben ne ve, kam si dal ta denar, kje si ga potrošil, greš na kurve. Čisto tako, en primer, banalen. Zdaj pa, ta denar, pa vsi vemo, kaj je inflacija že dondonc. Ta denar dejansko nekdo, kadarkoli se mu sprne. Zamisel si, da imaš fabriko in ti si un, ki lahko štancaš denar. Ti si un, ki določaš, koliko se ga bo naštancal. In ta denar konstantno zgubila vrednost. Zdaj pa, če imamo mi to v digitalnih valutah, kakor je pač tehnologija, se pravi, primer Bitcoin. Bitcoin je 21 milijonov. To je the best. Moram te prekiniti na kratko, intermeco. Ful mi je dobro, ker jaz nimam pojma o Bitcoinih, o teh zadevah. Spoštujem folk, ki se s tem ukvarja. Sam rekel bi jim, bodte previdni. Ne vem, a veš, kaj mislim. Ampak nisem pa nikoli se spuščil v te stvari. Tako da mi je zdaj tudi tebe zdaj poslušati, ker vem, da... Recimo, jaz sem za Bitcoin prvi slišal 2.12. 2.11, 2.12, ki mi je moj bivši, če bo kdaj to gledal, moj bivši šolt Jean Bremše. Mi smo ga imeli v razrejo zmer za unga, sprdali smo se iz njega ali pa tako izvajali eno nepotrebno, mogoče nasilje nad njem, ampak ni bil napačen. Vsak razlog je bil kralj. Bremše je bil kralj. In on nam je 2.11, 2.12 skakal po glav, ker mi smo skozi takrat tuni, kaj smo kaj kdaj zmutili, pa kaj še evro zaradili, govoril, dej, kupte bitcoine, to je to. In nekaj nam govori, imel na dej Bremši, kva ti govoriš, nimaš ti pojma. Ni se nam ga dal poslušati, zmer je bil un en čudak, en posebno, ne.
In takrat nam je ful to forseril, kupite bitcoine, kup to, to bo enkrat ful vreden, to ovo ono, in noben ga ni jebil 5%. Ne vem, koliko let sem se sprehajal na Petrolu, dravle pumpa, prijem noc, zran mene bankomat, prav nabil so ga na vrata, dobesedno, nisi, mogu si imel im njega, bitcoini, daš gotovino not, dobiš, se prav skeniraš še una QR koda, preneseš si bitcoina na telefon, takrat so bile če to smešne cene. 2016, 2015, en moj friend gre v to, razumeš, pa majna, pa um, pa tret, pa že takrat sem bil, no, ful so cene šle gor. In skozi je bilo tako, ne, tako, pa sam na gor, pa pade, pa, ampak sam na gor. Pa si ono rečem, pa mogoče bi mal, pa mi je bilo mal žal, pa to, pa, pa z ful enih pritiskov z vse strani. In pol, ka sem prišel ven, ka sem videl, koliko je to vse šlo gor, in ka sem videl, da sem je ta, takih par friendov obogatel, ampak ne obogatel v smislu kupil flat 2, ampak ratel milijonari, tako težki milijonari. Hudo. Res težki milijonari, to ni milijon dva, to je 10-20 milijonov že. Mislim, to res. In te cifre, in kaj jaz to vidim, da oni to skanalizirajo, pol pa si prvoščijo Porsche za pol milijona, pa še drugega Porsche za 200 jurjev, pa Ferrari, pa to, pa kaj uživajo te otroške sanje, pa dober avto. Ampak par njih so, so taki posamezniki, zanimivo je to, da so ostali isti ljudje, da se niso spremenili, da jim ni to pral glave. In to je dokaz uno, da so bili potrpežljivi, da so verjeli v neki. Ne? In jaz mislim, da vsak človek bi mogel neki verjeti, se pravi, če gremo skozi na ziherico, ma kaj pa je don ziher razen smrti? Kdo ti lahko garantira, da ko boš šel Helo Saturnus dela, da boš konc meseca dobil plačo? Ali pa da boš na slovenskih železnicah konc meseca dobil plačo? Kdo ti lahko garantira? Kaj mi nekdo reče, državna firma, sine, zaposli se tu, to ti je sigurno. Ma kaj je sigurno? Kaj je sigurno? Da si sužen tega oprosti, sistema skozi. To je ful pomemben. To je ta kalup. Kalup, točno to. Državna firma, točno dobra to. Plata, in... redna plata. Ampak noben pa te ne vpraša, kako se počutaš, kaj si želiš. Ja. Noben te ne vzpodbuja, da ti najdeš. Jaz bi raj videl, recimo ta temeljni dohodek, ne? Ja. Kaj pravijo, recimo, da bi ga eni zdaj so za, eni ne. Jaz smatram, da je to ful dobra stvar, ker takrat bi lahko ti delil to, kar želiš in bi dobil to, da lahko preživiš. In delaš tisto, kar te veseli. Nisi slabe volje, ne škoduješ družbi, rastaš, razvija se. Zdaj bo nekdo rekel, ja, nekdo bi pa pol tam, razumeš, ono, pade morala folku. Ne, pa sej, ne bo padla morala, tudi če bo delal karkol druzga, tako, sam se to, kar more delati. Ja, štekaš, kam ampak, mislim, ampak zdaj pa razmisel tako, se pravi, da bi vsak imel dovolj, da preživi, da se ima fajn. Ampak primer, da ti dam primer. Ja. Da bi recimo vsak v Sloveniji dobil primer Jurija 200 na mesec. Ja. Da ne rab nič delati, ampak da lahko ustvarja oziroma dela tisto, kar ga veseli. No, kaj bi večina delala? Kaj misliš, kaj bi večina delala? Tole. Ja, to je pa... Ampak kaj pa, tisti, ki grejo pa še delati? Ja. Zdaj... Ampak pa se on vpraša, koga jaz pol futram, če ga voriti jaz hranam. Onga, ki se mu ne da, ki je lenuh, a veš, meni je to... Ne, hočem ti povedati. Vem, kaj hočeš povedati. Hočem ti povedati. Ampak to je že una... Te drugi, ki bi šli delati. To je že uno, ne. Bi pa dobil še bonus plus. To je že od... Se pravi, ti dobiš Jurija 200 na mesec, pa greš še nekaj delati, še tam zaslužiš, brat. A štekaš, kam mislim? Aha, ta varianta. Aha, ta varianta. Pazi, tukaj mene zelo zmot, ko nekdo reče, pazi, meni ful očita cel kup stvari. Ampak vse to, kar oni meni očitajo, so lahko ljudje veseli, da obstajajo sploh posamezniki, ki kljub temu, da imajo cel kup privilegijev, da povejo, da ni prav, da jih imajo samo oni. Recimo, jaz, ko sem dobil flat od Mola, jaz sem bil 10 let, to mi je dobra tema, o tem se dobro pogovarjati. Jaz sem bil 10 let v najemnini. Si lahko, neprofitno, ali to? Ne, privatna najemnina, koliko bi zdaj tebe vzel flat. Okay, ja, okay. Si lahko, otroci ne. Tudi te imaš variante. Ja, pa pes ne, pa to, ali pa živali. Ali pa pes ne, ali pa ne, ono, pa tudi otroci daj ne. Ali pa ono, da gledaš, da najdeš nekoga, ki ga boš dobil flat, da ti strv flat spremeni v noga, e, ta zgarabam. V glavnem, vsi poznamo te zgodbe. Najemnine lahko plačujemo, kredita pač ne moramo, recimo, dobiti, ne. In zdaj sem toliko cajta, mislim, zamislil si to, jaz sem bil, to je neverjetno stari, jaz sem delal, ker sem delal v Rarmi, sem takrat lahko recimo dobil kredit, ker sem pomagal staršom, da smo se preselili, ne, iz manjšega stanovanja v večje. Potem pa, ker sem delal
Šterkrat boljši denar. Pa nisem mogel dobiti kredita. In pa si ujet v temu, da si v nejemu. Dve leti sem živel na kratko, da povem. In dobesedno stran nečeš denar, ki ga v bistvu lahko bi dajo za kredit stari, za odplačevanje kredita. A ni škoda to? Prva varianta, zakaj sem sploh šel v to, ker sem šel v državno najemnino prvo. V Črnučah smo dobili flat, šel sem pa to zato, ti si moraš pol ta flat sam opremiti, kuhnja, pač vse oživo. Ne? Ja, ti to je neprofitno, ne? Že vržeš, no, to je bila profitna najemnina od države. Okay. In to vržeš pol noter že ta nek denar. In jaz sem šel tja samo zato, ker so nam rekli, da se bo dal to odkupati. Smo se rekel, ok, ajde, to je dober način. To, ker bomo plačevali za... Da se ti pol kao upošteva. Nekaj se bo upoštevali, rekel, to je to, tako se bo začel, ne? Dve leti nihče ne omenja tega. In pol je itak bilo, zlajo, pakuj kofere, vrn to stanovanje, rabim zdaj večji flat, zdaj nas je že štiri. In sem se pol selil v Šiško, dve leti. Po Šiški sem bil pol tudi malo večno. Po Šiški sem bil pod Golovcem, pa še pod Golovcem nekje drugje. In na koncu ti tako, ko se obrneš na srečo, smo se prijavljali, to je s ljudem skozi srečom, morate prijavljati se. Se pravi, takoj, ko si 18. Ker pol vsakič več imaš točk. Točke. Ja. Poznam zdaj en primer, recimo zadeve, od Joviča Mat, se ga oba poznava. Ja. Je zdaj dobila devetkrat se. Znači, veš, koliko je to moglo biti razpisal? Ja. Devetkrat, šele zdaj je dobila flat. No, vidiš. Šele zdaj je nabrala te no, pike. In je prav, da se prijavlja folk. In je prav, da se tudi ljudje pogovarjajo okoli teh stvari. In to vse politika. Ker mi kdo reče, recimo, ne se pust politiko. Ne, moš pustiti politike, ker ne, to ne, vse ker politika. Ne, pol delajo po svoje, tako. Dirigira nam tempo življenja, ne. Točno to. In potem zdaj, jaz recimo, ker sem dobil flat od Mola, gospa, ki mi je predala ključe, je rekla, da v Lajfu ni to hitro predala ključev, ker res, kad sem prišel noter v flat, sam, kad sem pogledal v hodnik, puf, gospa, to je to, kje podpišem? Okay. Kje podpišem, šlo? Ključ je klet, ma, daj vamo, dej sem. Kemijska. To je taka razlika, da glava boli. In to je tako eno olajšanje. In zdaj jaz bi bil največja reva, če bi bil tih, in bi si mislil, da sem poskrbel za svojo rit. Pa sem imel jaz recimo sponzore. To ljudje pozabljajo. Kaj so zgubili real protestniki, kakor je Zoran Pozebica? Jaz sem zgubil za avto hišo, s katero sem sodeloval 6-7 let. To me je zanimalo, ful, pozabil sem te. Avto. Ja. Pa sem sodeloval z Adidasom ful 6 si... let. Pa so prekinilo sodelovanje. Pa sem sodeloval s celimi kup ljudmi za razno razne kombinacije, ki jih ne bi zdaj niti izpostavljal. Kaj so ti prav prišle? Pa so mi to pa vse. Pa ti olajšale life vse. Ampak prej si šel v to, a si vedel? Tako, si se zavedel tega, da to bo... Jaz ne rabim od ljudi ni česar, če je to cena, da moram jaz biti tih in tih. Da ne smem razmišljati. Bravo. In da se ne smem sprašovati. Bravo. A pa da moram reči, stil pre meni je dober. Ja, se ta družba, ta odnos družbe nas bo pripelil in odpelil še v večjo banano in še v večjo tako lukno eno. Razkol. Razkol, ja. In potem se bomo sprašovali, kje smo zajebali. Kaj smo mi naredili. In potem določene ljudje s časom spoznajo Madonna. Jaz pa za druge v lajfu nisem nič naredil. Pa ga peče vest. Vest je čudo. Pa kliče Zlatko ta. Organiziramo eno dobro delno zadevo, bi ti uletel, Ljudje avtomatično zdaj mislijo, ker se je on spomnil, da bo zdaj on nekaj naredil za ljudi, da bo on poklical Zlatkota in da Zlatko mora zdaj pridati, ker se je on spomnil. A kje si bil ti, ki so bili Zlatko in podobni že 15 let v temu? In potem tak človek bo imel še tok srca, da bo napisal primer, komentar pod moj YouTube, ki jih jaz ne brišem. Enkrat smo ga klicali, da pride na dobrodelno zadevo, pa ni pršel. Enkrat ste mi klicali. A stokrat, ko sem bil, pa noben ni omenil. Ja. A zdaj sem najgori, kaj enkrat Hvala nisem Hvala lepa za takšno solidarnost. Pa ne rabim takšnih poslušalcev. Pa ne rabim enega poslušalca med. Ampak ne bom zgubil sebe. Da zgubim sebe za to, da obdržim poslušalce. Da ratam kloven. Hvala lepa. Življenje je prekratko, da bi bil hlapec.
To za YouTube bova zdaj takoj nadaljevala, ker imam še par vprašanj. Dej sam, da izpoštujem. Slo muzika, Bojno. Spet dvakrat doneru. Hvala ti, friend. Na kateri roki se nosi ura, cele debate so o temu, na kratko. Jaz nosim na desni. Ti jo imaš na desni, to sem malo prej opazil. Zdaj, ker tudi prstam imam na desni, vse je na levi. Vsi neki na levo. Ker gre vsi na levo, ti pa je desno, pa je dober. Ok, ne, ampak kaj je glavni razlog? Tako, čist si se navadil od začetka? Ne, jaz sem se navadil, ne, jaz sem je tudi na začetku imel na levi. Potem pa zdaj, recimo, ko pogledam, jaz rečem v enemu komadu, ne. Jaz poštujem ljudi. Eni verjamejo, eni ne verjamejo, eni verjamejo v drevesa, energije. Jaz sem, jaz uživam v razpravi z ljudmi, ki iščejo nekaj več. Ki jim ni samo svet jest, pic, nagon nekaj, ja, vse nagonsko, tako. To, ampak nekaj več. In jaz uživam v debatah z različnimi. In v enem komadu rečem, hudiče imam na levi, angele na desni. Jih slišam spregovoriti, ker začnem ti pisati pesmi. Uh-huh. In to je ta. Zdaj, nekdo, če bi zdaj recimo rekel ljudem, ne, kaj pa, če obstaja vzporedni svet s tem, ki ga ne vidimo? Ne? Ta je puko. Jaz sem puko, ne? Ja, mogoče za večino, ampak, ne pa za unek. Zdaj si predstavili, kako je bilo Tesli, ki je takrat razlagal ljudem določene stvari, pa kaj so si oni mislili? Pa ta je z Marsa. Ta je puko. Ali te, ki so pukli, so največ spremeni naredili. Te, ki so pukli na koncu, tudi te, ki so, kako bi rekel, bili najbolj tako. So premikali meje, res. Ja, ki so bili posebne. Vsi te, ki so bili, kako bi rekel, družbeno malo nesprejemljivi, ki niso bili po sistemu družbe, da ne ki niso bili enaki, ki so se oglasili, tako. Ostali, ja. Vsi na koncu v bistvu so naredili neke rezultate in izpostavili se, da so geniji. Ali so zamujali v šolo, nima veze, zamujali človek v šolo, ampak geni. Ampak si desničar drugače. Desničar, ja. Kako ti je, kaj pišeš? Pišem ampak desno. Okay. Pa se predvidevam, ne tepaš to, ker da bi se tepil, pa kdaj udaril koga, ti je neroden met na desni roki. Ti verjamaš, da se jaz nisem tepil tako po moje. Razen, če ni bil sparing, ne. Ok. Si treniral kdaj, kakšen boks? Jaz sem treniral boks pri Galetu, ampak to je the best, to je tako ostaneti. Malo kolebanca, šado, mačke, to je neverjetno. Janez Gale je bil super človek, ki je skrbel, da smo mi otroci ulice lahko trenirali pri njemu za zelo, zelo ugoden denar. In največja fora je v tem, da morajo obstajati možnosti za različne ljudi, ker nikoli ne veš, kje bo nekdo dobil idejo, ali kje bo še enega talenta najdu, ki bo lahko. Ja, ali pa da dobi neko navado tam, da ima nekaj za delati, da se počuti, da ga nekdo nekje, da je nekje sprejet. To je več vreden, kakor vse medalje. Da mi ne zavračamo ljudi, da jih ne prepuščamo potem, kakor gre lahko vsak po svoji poti. Ena pot je dobra, druga pot je napačna in tako naprej. Ampak s tem pretepom pa to, na srečo sem zelo ponosen, da lahko bi se tepil, bila so obdobje recimo, ko sem imel recimo teh koncert za koncertom, pa imaš recimo poln klub, popriješ pa iz kluba ven z dobrim plačilom, potem se ti pa dere Zlatko, real rapper, ki ni imel niti za karto, na žalost, to je tudi politika, ne, in se dere, koj, prodajme nekaj, blablabla. In zdaj, če bi jaz se ustavljal, kakor bi rekel Dostojevski, in metil kamne na vsazga psa, ne bi nikoli domov pršel, so pa kamne metali za mano. In na koncu v bistvu pretep oziroma nasilje je samo tam, kjer zmanjka argumentov, tam, kjer zmanjka dialoga in takrat pride do... In jaz pravim, da te ljudje, ki imajo ta moment, spoštujem tiste, ki se branijo in zagovarjam, jaz tudi. Da se branaš lahko z vsemi sredstvi, ki so ti ne razpolago, če te kdo napade. Tako je. Kjerkoli, kadarkoli. Ampak te nasilneže, ne, je pa isto treba razumeti in prisluhniti. Ne je bilo slabo, da bi kakšna stranka si umislila,
da bi na vsake 3 mesece vsi ljudje obiskali terapevta, kakšnega, da bi se pogovarjali z nekom tako. Mislim, da bi bilo to za družbo zelo dober. Da se gasi ogen, preden se zakur. Tako, ta varianta. Ja, ful je enih ljudi, sploh v teh cajtih. Ne, mislim, da vsem prav pride. Psihoterapija. Je pa res, da moram ti to povedati, tako dobro. Ker se je pri meni toliko nabiral tega, ne? Jaz sem maja 2020 doživel tako močno izgorelost. Izgorelost, panične napade, depresijo, razpad sistema. 2020, to je bilo še v času korone. 2017 maja, pardon. Ja, ne, ker ni mi bilo jasno. Okay. 2017 maja sem to doživel. En let sem rabil, da sem se sestavil, en let sem rabil, da sem sploh prišel do sebe. To je bila potem ta lekcija, ki se jo ne da naučiti, ki se jo ne da napiflati. Kako si se počutil, ko si izgoril? To mi sam nakratko povej. Kakšen je to feeling, da veš, da je nekaj ni cool s tabo? Predlagam, da vsi, ki jih to zanima, samo tipkajo Zlatko izgorelost. Okay. Naredil sem komad, sam zato, ko nekdo pride v to fazo, ne boj se, da zna prepoznat ne boš umrl, preživel boš, dihi, odmakam se od vsega, kar ti fila glavo, pejt v naravo, dihi, sprosi se, dihi. Jaz niti enega antidepresiva nisem vzel, ker sem šel na ta Bravo. Indijanski način, ker mi je bilo čuden, kako da človek, ki me prvič vidi, mi takoj da izvoli to, ne? Ja, in sem bil tako, to mi nekaj nikoli. In potem, ker sem jaz to vse v bistvu se sestavil končno, sem zbral energijo, meni se je tudi muzika zamerila, meni se vse zamerila. Ampak potem sem Cankarja ful študiral, bral, kralj največji, narod je boječ, zato pa je Hinavski. To je on rekel citat. In sem rekel, moram zdaj še narediti plato v njegovom duhu in to je to. In jaz sem z njim plato v njegovom duhu in tako naprej. In pol pridejo te zadeve. Korona, protesti. In jaz iz unga mrtvila, ker sem rabil 2 let, da sem prišel do sebe. Kaj je bilo men tega treba? Za promocijo. Dejno. Tisti, ki so imeli izgorelost, vejo, o čemu govorim. Jaz tudi mislim, da sem bil na robu izgorelosti. Lih prejem sem šel na robijo in jaz mislim, da me je robija pol rešila, da nisem pregledal. Pa si te najračo varianto. Jaz sem zdaj rekel preventivno zdravnici, da mi da recept, da grem psihiatru, psihologu, na pogovor, da imam zapisan, da vse to, kar mi je na duši, da to sprot spucam. Mišliš, da sem prišel na vrsto? No, kaki. Evo naš zdravstveni sistem, ja. In pol ti reče folk, ba kaj te, pust politiko. Pust politiko, dokler ne boš rabil za operacijo. Daj preventivno rešuj stvari, no? Zakaj bi jaz mogel prijeti v neka leta, ki bom mogel operirati kolk in bom mogel čakati 5 let, pa bom da pa hodil zlomljenim kolkom. A ta kolk sem si zlomil s tem, ker sem hranil te pozebice v kravati. Ja, ker sem rejim. To ni pošteno. In zdaj, če je v meni problem, se upravičujem vsem, vse vzamem nazaj. Jaz sem nor. Zaprl bom usta, ni panike. Sam dajte mi argumentirati, da je v meni problem. Ful si imel komadov pa spotov včasih in parkrat sem se vprašal, kam je to vse zginal. Nek je bil govor temu, da se je to nekaj ali brisal, ali kaj je bilo, kaj je bila fora, to mi boje. Hype, ne? Vsi imajo nek hype. Moj hype je kar trajil. Prva plata, druga plata, tretja plata, v bistvu konstantno sem bil prisoten, konstantno delu in tako naprej. A je v tistem cajtu bilo največ teh sponzorov in od vsega? Ne, v bistvu skozi. Če skozi bilo? Vse od cajt se je skozi nekaj dogajalo. Res, da sem jaz rabil veliko časa, da sem prišel sploh do prvih sponzorjev. Pa če još... Iz Fužin, nema je to. Ja, je to tako, a rabimo to, ja. Ti meni vremeš včasih, kad pridem v kakšen kraj. Meni je toliko zanimivo gledati, kako mene ljudje kakšne gledajo, kad se pogovarjam s starejšimi, kad me gledajo, pa vse je normalen. Ja. Vse je navnoč naredil, vse je navnoč ukradil. To so te zgodbe priče o čefurih, o teh. Ampak meni je to res užitek, res. Njega konca skoraj v Sloveniji, kjer jaz nisem bil. In res, ono meni reče ljudje, zakaj ne bi recimo tudi ustvaril zdaj, doskrat je bila priča, a bi delal še kaj za Balkan, trg in tako naprej. Ampak verjem, jaz sem v Sloveniji doživel, kako je, kaj si prepoznavan.
ljudje vidijo samo pluse. Ljudje te vidijo na TV-ju in mislijo, da si punka brod. Lako je njemu, a srečo je imel, tako ali pa naprej, ta te tvore. In zdaj, dve stvari me držita nazaj, da to ne delam. Ena je ta, ker želim, ko pridem v Bosno, na Hrvaško, kamorkol, da sem samo številka in da imam... Da ne delaš kaj? Da ne delam muzike v drugem jeziku. Aha, ok. Tako. Tako. Druga je pa ta, da ne moram in ne prebavljam folka, ker naredi to, ampak se sliš, da ni istem. Zdaj, če bi se tega lotil, bi se mogel lotati tako, da bi šel vsaj za 6 mesecev potovati po Balkanu, da bi vzel ta šmek. Da ti to šmek, prime, ta feeling, ta ker šmek. Ker te... hočejo ali pa noče, pač slovenščina meni leži. Meni slovenščina leži, jaz ne znam, pa ja, tukaj opisati. Si rojen. Pa. In zdaj, če moram spremeniti in ustvarjati v katerem drugem jeziku, ne, mi to predstavlja tako, takoj v štartu sem 50% slabši. Ja. Až. Nimaš te širine pol, ki bi jo hotel imeti. Ja. Nimam tega besednega zaklada. Nimam zaklada, nimam nič. Lahko repam ono, ej, boli me glava, puši se trava, šta se radi, dje je moja stara, ajmo sada ruke gore, a, pa namera flow, vamo tamo, hoću da sem neki nov, da, da, nije problem, ne znam, a šte, te, ja, te ja. Kamera neće, danas se ovde pije, mi pijemo, pijemo, moja braća su najjača, pijemo, pijemo, ja, ja to vam ne dinam, pa to nije ja. Ne moram. Ful je teh komadov zdaj ja, dol, ker spoh ne veš, kaj rečejo, ker jih ne moraš razumeti. Pa ni, ne rečem, ponavljam. Ja, ampak kar primejo se stari. Sede, ja, naj se potem sede, te ljudje ne sprašujejo pri 30-ih zakaj letih, zakaj jaz nimam stanovanja. Ja. Ja. Zakaj je on tam, jaz pa kle. A štekaš, ker ti, kar ješ, to postajaš. Ti, kar bereš, to postajaš. Ti, kar poslušaš, to postajaš. S kom se družiš, tak postajaš. Zato je dobro, da si zbiramo, kaj hočemo postati. Se moramo najprej vprašati in potem gledati, kjere opcije so, da pridem tja. Če bom poslušal Mozarta, verjeten bom v svojih krogih uno tako pukoje. Pukoje. To je simfonija vesolja, mislim, uno, ah, hardcore, ajde, da ne pretiravam, da ne gremo na ta tretji program, se pravi, da poslušamo neko glasbo, ki ima še vedno sporočilo, ki ti da neko emocijo, da gledamo ja. Filme, ki so, še z vsega filma lahko se nekaj dobrega naučiš. Ja, potegneš nekaj. Odvisno, kaj beraš. Ne? Zdaj, če boš bral žuto štampo, brd, pa bo tvoja prihodnost žuta. Ne? Ja. Na žuti končaš pa lopte. Če boš pa bral od 13 leta, kar jaz nisem, delo, ti bo pa marsikaj malo bolj jasno. Noel, hvala ti za donacijo. Odličen podcast, odlično vzdušje, Pici ima veliko predispozicij, da iz tega naredi nekaj ogromnega. Vprašanje za Zlajota. V kakšnih odnosih je Snido in kako komentira njen uspeh in ali bi se odločil za podoben korak? Ob tej priložnosti bi se mu zahvalil za vprašanje. Snida je drgat sedela na tem kavču, neuradno. Je tam sedela, ne moram povedati zakaj, ampak upam, da bo tudi enkrat v prihodnosti imal gostja. Dobar. Kar nadaljuj. Hvala za donacijo, Noel. Senido, mava midva zelo dolg čas, odkar se poznava. Moj vidva ima tako malo skrpne, ja. Moj dober prijatelj Denis je njen družinski prijatelj. Zato sem jaz Senido poznal in zato sem jaz Senido sodeloval, start. Sodeloval oziroma jo pripelil v krog ljudi, s katerimi sodelujem. Vesel sem. A si jo ti spoznal z iz nabrh jezika ga imam s tem njenim? S kacotom. S kacotom, ja. Mogoče, da je mogoče, da ga je A je jo, ne, spoznala. A je Zjovič spoznal prvo Senido pa pol kac, da ne vem kako je bilo, ima bila neki tak. Vsi so oni poznali, po domač povedan, dajmo reči, Senido. Tudi Rej je ponudil sodelovanje. O to bi bila slaba izbira, Rej. Od Senide prijateljca Petja bi lahko povedala zgodbo, aha, kako je to ratalo. Zgledal. Mogoče ista ta njena prijateljica
katera me sreča na vsake tok časa. In ob tej priložnosti jo pustim lepo pozdraviti. Pozdrav za Petja. Ja. Jaz se ne poznam, ampak zanimivo ime. Situacija je pač takšna, kakršna je. Jaz sem zelo, zelo, zelo vesel za njo. Poharala. Da jim je ratal to, kar so si po domač povedan zamislili, želeli. Zdaj, ona sama najbolj šve, kako je ona, ki je sama sabo. Z njo sem tudi živjo za živjo. S Kacotom sem isto živjo za živjo. In to je to, stare. Ok, na kratko, evo. Ne bi pa šel jaz, pa vprašanja smo pa že odgovorili, ne, zakaj ne bi šel zdaj. To si že prej povedal, tako lih prej si na to odgovoril. Še, da se vrnem na slo muzika, ne, no, čist prej malo sem ignoriral. Naš šolski sistem izobražuje za javni sektor, ne naučijo te, kako odpreti podjetje, kako zaslužiti denar. In to je res, programira nas že v šolah, da te nauči, ja, da ti moraš za nekoga delati, da moraš imeti neko znanje, da lahko za nekoga delaš, da si od nekoga odvisen, odvisen, ja, sužen, da ti on dirigira, kdaj boš, ja, imel dopust, kdaj ne, kdaj greš lahko na morje. Ja. In to je na nek način zapor, stari. Zelo težko je razlagati sužnjo svobodi. Ja. Tudi sam sem bil sužen. Ja, tudi in jaz. Še zdaj sem sužen, ampak sem sužen, sem služen, recimo, počutim se, da sem služen kreatorju, ki je vse to ustvaril in omogočil. V tem kontekstu vidim to. Kakšna je to zdaj veličina? Skušnjava, čez katere te je to moč? Tako. Samo sonce, kaj pogledaš. Dej, bodimo za trenutek samo sonce. Sonce celo naše življenje sveti, daje energijo, da vse okoli nas raste in nam nikoli nič ne zaračuna. Dej, bodimo sam na trenutek hvaležni sonce in bodimo hvaležni za sonce. Pa bomo zelo, zelo veliko naredili. Premalo smo hvaležni v življenju. Samega šolskega sistema, že ta beseda šolski sistem, je se prav sistematično smo pripravili to tako, da bomo na koncu od vas imeli to in tako in tako. In ni nič narobe s sistemom. Dožnost vseh nas, ki smo opazili, da je kaj narobe s sistemom, je, da to probamo popraviti, povedati na glas. Ja. In da se zauzemamo za spremembe. Ja, in da sistem že ne vem koliko desetletij uči eno in isto gradivo v bistvu, ne, in premalo se daje fokusa, da se te mlade motivira, pa da se jim odpira ono, da se išče njihov, kje imajo potencial in da to pol boostaš pri vsakmu, ker ne moramo vsi isto razmišljati, bravo, pa vse, vsazga isto veseliti, bravo, pa stvari, ki se učimo, ki jih itak večina ne bo rabila pol življenja, ampak premalo se išče to iskro v ljudeh, da je pol uno še bolj. Ne rabijo iskati iskre, ja, za začetek naj ne zavirajo, tako. Da jo ne zavirajo, tako, da jo ne ugašajo, tako. Da pustijo bilo, mladim, da imajo, tako. Bili. In tukaj smo pol tem pri teh variantah. On je problematičen. Zakaj je problematičen, je naslednje vprašanje. Dajmo se pogovarjati. Skratka, ne želim izpadati neka, ko bi rekel, Pametnjaković, Marija, sam ga sebe doskat kritiziram. Zlatko, dost je. Ne razlagi ljudem, kjer čevel gre na kjero nogo. Ampak enostavno se mi zdi potrebno, da je dober, ker nikoli ne veš, kdo bo to slišal in komu na bo to, kaj, na koga bo to vplival. Ja. Na koga bo to vplival. Dosti je že na celom streamu, da je eden, ki mu lahko spremeniš life s tem pogovorom, ki ga ima mi dva, mislim, je že, to, sva že veliko naredila. Je to poplačana cena to je za vse. Način. Zato sem se pa jaz odmaknil, da bi ustvaril nekaj, kar nima sporočila. Danes, če naredimo raziskavo in absurd je to, da bi kdorkoli omenil mene kot komercialnega artista. Poslušte, pozebice male. Če bi jaz bil komercialni artist, bi to pomenil, da se jaz predvajam na komercialnih postajah. Pa se ne, pozebice male. Razlika je pa v temu. Ja, sem pa komercialno uspešen. To je velika, velika razlika. Ne? In ko rečejo, moram govoriti v imenu nas samozaposlenih v kulturi, kateri nimamo bolniške, kateri nimamo dopusta, kateri nimamo božičnic, kateri nimamo
rednih prihodov in kateri v večini primerov sami vlagamo, če želimo karkoli ustvariti. Imamo pa določene ljudi, ki se prav tako smatrajo kot samozaposlene v kulturi, ki se pa ne premaknejo, dokler ne dobijo za to finance. Tako da dejmo ločiti seme od plevela, oziroma zdaj mi je jasen, zakaj so določene ljudje tih, ker že 10 let dobijajo primer 50, 100 tisoč, 150 tisoč evrov za to, da neki oni kao neki delajo, kar nikoli ne pride niti do mene, niti do njega, do tebe. To ciljaš na koga konkretno? To ciljam zdaj recimo na določene stvari, na določene ljudi, kateri delajo take stvari, se imajo za umetnike, kaj je pa treba pokazati, neki... biti umetnik in opozoriti na določene stvari, jih pa ni nikjer. Je pa mačka pojedla jezik, ne? In potem te isti ljudje in njim podobni si bodo drznali reči za men podobne, da smo komercialni artisti. Vem, težko je... Vem, smešno se sliša. Jaz tako pravim. V teh časih govoriti resnico je zelo... Je velika odgovornost. Ja, ker moraš, ja, ful je. Najlažje je biti skrit nekje v ozadju, pa biti kao... Neutralna, pa se, ja, ampak strinjati se kao z vsem, kao ja, sam ja, zato, da se komu ne zameram. Ja, ja, ja. Pa jebite se pis, ja. Dene, dvolične, dajte ja. Imeti svoj karakter, kičmo, stari, povečati neki napaše, tko je, tko je, vsak ima pravico, da pove svojem. Mislim, da je ful da se pa... dober, da ja, da povemo. Recimo, mene sploh ne mod, če kdo hoče recimo skritizirati ali moje delo, ali moje vedenje, kar kol sem počel. Sam, da imaš to podkrepljen z argumenti. Dajmo se usedati, dajmo se pogovarjati. Zakaj je men mesec kul, cool, zakaj je teb Janša kul? Cool? Ali obratno? Ampak dajmo se pogovarjati. Aha, te so kradali, zdaj prišel da čas, da mi krademo, pa bom jaz pustil, da mi krademo, zato ker zdaj pa naši kradejo. Brat, meni vsem, cool, kdo mi čuje naši, prihodnost ja. Mojih otrok. Ali vaši, ali njihovi? Ne strinjam se s tem. Tako da. A pišeš kaj komade zdaj? Pišeš delaš kaj musko? Zdaj le sem malo še enega modela, veš, božo. Dela hude spote, stari. Dela hude spote ti. Enoga božo, ta naš ga tam. A božo, ti si kle, brak, hudo. Bože, kle, božo, kralj. Ja, mam, škaj, zdaj sem to album, ta album Svoboda, ki je prišel ven. Zdaj imam željo, da še par video spotov posnamem. Ok. A si vse komade že do ven? Ja, komadi so v bistvu vsi itak na YouTube-u. Okay. Tudi, ker bi kdo rad slišal kakšne sočne detajle, se jih da tam preposlušati in je kar bomba. Imam pa dva komada, ki si želim za njih narediti spot. En je Diamanti, en je pa... Kva je ta drug? Ampak si jih tudi daj že ven. So že v zuni na YouTube-u, ja. Sam spot, ki narediš, je čist drugače. Nekako dodatno... Predobi neko gledanost pa poslušanost. Ja. Zdaj recimo, jaz sem delal spot s Škrobetom, lahkomiselnim ljudem. A je to un, kaj je bolan spot? To. O, koliko sem te hotel vprašal, zdaj si me spomnil, koliko je to genialen evo, spot. Hvala za eden vprašanje. Najjačih spotov na slovenski sceni, dejmo, režijsko, evo, dejmo, produkcijsko. Gremo tako reči. Aj, čao. Bolan spot. Brat bratu. Uno je nadar levo. Glede na to, da jaz v Sloveniji še nisem dobil nobene nagrade za glasbene dosežke. Dajmo izkoristiti ta moment. Ta si ga zasluži. In reči, da priznam. Za spot desetletja dobi za režijo Anže Škrobe. Sigurno. Izvajalec ja, tako. Zlatan Pozeba za video spot lahkomiselnim ljudem. Zdaj, če kdo misli, da imam jaz težave z egom... Ne, jaz ne vem, a je to kaj folka spoh videl, kle, koliko ima tu. Ampak ja. To si morate pogledati. Ta spot je genialen, pač jaz spoh... In zdaj sem... bom pa nekaj povedal. Absurd v tej zgodbi celotni je. Ja, da se narediti tak nivo. Ampak za tak nivo vse tiste, ki pravijo, da to, kar mi počnemo, da to ni delo. Jaz bi rad videl, da se kdo od njih lot pa probati naredi. Narediti kaj tazga, pa da se potem usedemo, pa da se pa pogovorimo. Da pokomentiramo, kakšen izdelk so dali. V času, ko so meni učitali ne delo, sem jaz praktično zaključil nov album,
snemal video spote za njega, po vsej tej situaciji dobil udarce, sprejel udarce, šel v studio, dol to iz sebe, posnel še naprej, ustvaril konstantno, cel cajt ustvarjam. Lahko bi bil pa tih, naslonjen nazaj, obdržal vse privilegije in bi si mislil, ko vas jebe. Zdaj si pa vi mislite, kar kot si že pač mislite, ampak skratka ponavljam, življenje je prekratko, da bi se odpovedal samega sebe. Najboljša vzgoja je, da ostanemo sami svoji. Da se ne... Edino tako smo lahko unikatni. Edino lahko... Se, to, mi smo unikatni. In največja napaka je to... Ko hočemo posnemati nekoga. Bravo, da se aha, temu je ratal na ta način, čak, če bom jaz delal tako, mogoče tudi meni ratal. Bravo. Ne, takoj si že kopija. Bravo. Bo bravo. To, kar si. Bo to, kar si, stari. In jaz vem, kar smo prej zganjali s Perotom, pizdarije in vse, stari. Mi smo res bili, jaz sem bil že kot otrok, taka ena težka budala, stari. Zmer sem iskal pozornost, zmer sem bil lačen tega. In zmer sem bil jaz kot jaz, tako sem, pač baraba sem bil, fuck it, stari. Zdaj sem se mogoče spremenil malo, ampak... A veš, kaj je bilo hudo? Ne? Zdaj, ni mi žal, niti malo, kaj vem, da... Perota, ne? Ja. Jaz sem vedel, da ima on te streame, ja. Pa sem vesel za njega, da mu gre dober. Ampak mi je bilo zanimivo, kaj me je pred kratkim en friend klical, da jaz njega pokličem, če bi jaz šel na stream k njemu. Ampak mi je bilo tako smeh, ker ti si njegov friend, in še nisi bil pri njemu in on teb reče, da jaz njega pokličem, da grem jaz k njemu. A se malo smešen slišal? Ja, in pa sem bil tako ono, veš, vsak bi izkoristil, ajde, rečemo, da ima neko gledanost in tako naprej. A veš, in vsak bi gledal ono, meni je to dobro, dobro, za mene grem. Ampak jaz pa nisem ta tip, jaz pa nisem mogel tega narediti, pa nimam nič proti človeku, res ne. Ampak enostavno se pravi. Ampak zanimivo je, da je njegov friend tebe to vprašal, mm-hmm. ki bi v bistvu lahko isto njemu lahko rekel, ejde poklic Zlatko, to pa naj on pride. Ne, on bi lahko bil prvo pri njemu v gostih, pa poljest. A ja, on je tudi nek ta klik, ki bi tako, lahko bil, tako, aha, pa tako, je rekel te pej ti, aha, aha, razumem. Tako, kvora. In mi je bilo pol uno tako. No. Zakaj? Zakaj, ja. In potem nemogoče bi bilo, da bi jaz to izvedel. Še posebej potem se pravim še enkrat kapo dol za vse, kar sem dal čez. Ja, mi dva sva zdaj vem, v dveh različnih svetovih. Ker vem, kako ločujemo je, se ful glede vem, kontenta. Kako je. Ja, pride moment v življenju, ko se moraš razidati. In... In, ampak se pravim, zato pa res še enkrat kapo dol in sam tako naprej. Hvala. Ne da mi miru še zmer spot. Koliko je bilo budžeta tam? In sem prepričan, da je ful enih ljudi tam za ston delal, ker so verjeli, da bo to stari, en bolan project. Glej, kadarkoli se omen ta spot, bi jaz mogel reči, hvala lepa vsem 40-im, 50-im osebam. To mi že pove, da bi mogel budžet, da je vsak gledal samo na cash in na to, da zasluži in da se vse zaračuna. Jaz mislim, da bi mogel biti gladko med 20 pa 30 jurjev. Več. Več. Brd. Še več, a ne da? Postavite sceno. Ok, studio je bil kje? Viba kakšna ali kje? Ne bom izdajal lokacije studija. Okay. Zakaj? Zdaj tega, ker tudi človek, ki mi je snemil spot, ker sem s križom, nismo bili, ljudje se ne zavedajo tega pritiska, da se ljudje niso upali podpisati pod svoj izdelk. Niso se hoteli politično da ne tako, potem madeža. Blokado za reklame delati. Bravo, bravo. Ampak to, ki mi je hudo bilo to delati. Ja, ampak tak strah so imeli istočasno. In eno uno smo naredili. Okay. In to drugo, recimo, ki smo delali, najprej, kapo dol še enkrat vsem, to je once up in a lifetime, kako je pravi, enkrat se zgodi tak čudež, da se to lahko vse naredi. Poklop, in meni ne bi bilo problem ustvarjati na takem nivoju. Sam malo več spoštovanja bi si zaslužil. Sam to je fora. Dve kamere, lučke, scenografija. Preveč ljudi, da so koga ne bi pozabil. Notje, trkaj, nipke, vsi so. Vsi se pojavijo. Vsi akteri, ki so leteli notor, vsi plesalci, vsak, band. Vsak je dal eno vrednost. Zdaj ja. Pazi to foro. To nikjer nisem govoril.
Zdaj bom odprl eno pandorino skrinico. Dej. Ljudje ne vedo, da so izdat se mogu plato Svoboda pri Nika Records. Zaradi tega, ker je Janez Pozeba svojim prijateljem na davčni šel tako daleč, da so mi šli onemogočati, da lahko funkcionira društvo, recimo Svet je lep. Men se očita en račun, ki je bil samo za hrano za dva dni tega snemanja. 1800 evrov. Kar sploh ni velik za tako maso folka, bodmo realni. Se men očita, da sem jaz to vse sam pojedel. Sam in te pojedel. Stvari... Tako, v dveh dneh. In o, te sunce stvari, ti jebe. In te stvari imam jaz še na sodišču. Ja, to je noro. Jaz imam tri odvetnike, ki delajo recimo določene stvari. Zahvala iz tega momenta vsem, zahvala vsem ljudem, ki so mi stali ob strani, ki so mi pošiljali sporočila, ki so mi pomagali na kakršenkoli način, pa že to, da pošiljajo kakšno dobro misel v vesolje. Hočem ti reči, ta zadeva, moja borba še ni končana. Moja borba še traja in bo še trajala, ker jaz sem trmast in sem pripravljen, če treba iti do Evropskega sodišča. In da gremo mi lahko tok nizko, da se lahko nekomu onemogoč delo. Jaz sem imel določene stvari zmenjene že za določene reklame, da bi neki delo. Naročnike, kakšne. In takrat, ki se... Odmaknal se. Da ne bomo. Ampak meni je bed. Ja, razumeš jih na nek še način. Še dodatno motivacijo imam, da govorim še bolj na glas. Pa in da še delaš bolj odločno, neki prav. Da se to ne sme dogajati v prihodnosti. Ne men, ampak nikomor. In spot, kakor spot, oni so računali na grobo, brat bratu, 40-50 jurev. Ja, realno. 40-50 jurev, brez delneži, pejte delati. 40-50 jurev. Ampak, ok, Zlatko. In pazi, absurd v celotni zgodbi. Ne vem, koliko so ga neki predvajali, a so ga sploh upali predvajati. To v tem je, času, ostekaš ti to. To bi mogel na TV-ju se vrteti, stari. V teh stari. Časih, jaz sploh ne vem, če je on bil predvajan. Ma kak? Preveč je lep, preveč govori, stari, preveč ene resnice. In, ampak ne, spot je mene fasciniral. Ok, da mi povej, koliko procentov ljudi je šlo za ston v ta projekt? Večina. Ne večina. Ne, jaz bom tako rekel, kapo dol tem, ki so prišli nasprot. Dobro. Teh ni bilo... Mal? Mal. So pa ljudje delali pod ceno. Aha, ok. Če ima zdaj božjo ceno na dan Jurja, bravo, je v tem primeru šel 50-60% off. Ampak so bili to časi, ko nihče ni nikjer delal. Ko ni bilo naročnikov, ko ni bilo ničesar. In zato so si lahko prvoščili to. A. In v pravem času je bilo v pravem poklopil momentu, se. Da se to vse poklopil. Mogel se je tako zgoditi, ja. Res. Ampak koliko je bilo pol dejanskih stroškov? Sorry, jaz se spet vračam, ampak bo. Ne, meni je fascinantno, ko ste speljali ta projekt. Koliko je bilo dejanskih stroškov? Glej. In brez zamere, kdo je to financiral? Ja, jaz pa Škrobe. Brez delneži. Sama sta šla v to. Ja. On se pravi za to, da se pokaže režijsko kleje, ker je videl potencijal. Pač friendi, on je okay, to hotel. Koliko sem imela dejanskih stroškov? Kad to vse skratimo, kad damo na minimum. Po moje, brat bratu, zdaj na pamet, da ti rečem nekaj po moje čez 10 jurjev. 10 jurjev, čez? Čez, nekaj malo čez 10 jurjev, ja. Ful ste prišparali pol. Ja. Jaz sem ta... Aj, ne smem preveč govoriti. Ne. Jaz sem znal tudi zrihtati... Take budžete za spote, stari, ne morajo se primerjati s tem. Pazi, zdaj to foro, kaj je zanimiv. Vsi akteri, ki so bili noter, od reperjev, do družinskih članov, do plesavk, Megliča, plesavcev, scenografov, igralca, maskerjev, vse, ni da ni. Joj, ne, ni zdaj, da se ne bom... Kjera sramota, ampak to je ta... Pogovor dolg. Bojan Emršič, kralj. Bojan je v letu, brat, bratu. Ni panike, cek.
Vsi ti ljudje. A je manjši od Kučana, sam povej mi to, ker ga nisem še bil uživo. To je ta rang, brat. On pa Kučan sta tam. Če je ona bilo kaj drugo. In kral so boja, vsi uleteli in so podprli to pač ljudsko. Kreativo to. Kreativo ljudsko. Bravo, to. Svaka čast, vsak mu je bil dobil, centa za plača to. Plača nič. Ponavljam še enkrat, nažalost. Ne, nažalost, ne, men se pa zdi, temu, da jaz... svaka in čast, ja. Kapo dolu, sem ja. Stari, ker ne moreš tazga projekta spela, če ne bi vsak gledal sam na cash. Ne, ne moreš. Ne moreš. Pa tudi, jaz sem opazil, mi kadarkoli smo delali kakšen projekt, ki ni bilo budžeta, pa smo šli vsi, recimo primer film 91, ki smo ga posneli praktično z nula budžeta, samo Luka pa Sanja, pa kar so iz one firme dali za hrano, ker se pač hrana mogla plačati. Vsi ostali smo delali za ston. Še koliko je jača energija? Ja. Kaj delajo ljudje s srcem, brez interesa. Kaj verjame v neki, koliko bolj šrata tudi. Vse se strinjam. Koliko je bolj kvalitetno. Ni vse v kešu, vem, to je poanta. Se strinjam popolnoma. Sam praktično od starta moram priznati, da je bilo veliko takih ljudi. Celo življenje mi hodijo ljudje nasprot. Nasprot. Ampak to je una varianta, life ti vrača točno to, kar daješ drugim. Ljudje mislili, od danes bom jaz nekaj naredil za Picija, jutri za Zlatkota, pojutrošno bom jaz to dobil nazaj od Bojana. Ne, ne, to ne je pa zgrešeno razmišljanje. Ne, ker ja. Pa si skozi razočaran. Bravo. Ne moraš pričakovati. Ne smeš razmišljati, jaz bom zdaj to naredil za to, da pol dobim to. Ja, in ti če ne bom dobil v tej meri, bom jaz razočaran, a ni bilo dobenega dogovora. Tako, ampak ti moraš to narediti zato, ker je to prav. In da se ti počutaš gurdo k temu. In živeti to, in kasneje se ti vrata začnejo samo od sebe odpirati. Enim res. Malo prej, enim kasnej, Bog pomagi, res. Enim se mogoče nikoli ne, ampak to še ne pomeni, da moraš ti zdaj biti razočaran, pa jezen na ves svet okoli to je sebe. Najjači feeling, stari. Tudi, ko nimaš narja, ko imaš ti vrata posod odprta, jaz vem pri sebi, ko sem bil v kurcu in ko nisem imel narja, kamorkoli sem se obrnil, meni so bila vrata odprta in vse sem lahko ustvaril, kar sem hotel. Hvala pa, Bogu, da je se to tako... To je pa nekaj najlepšega, kakor bi rekel bosanski pregovor, nikdje nemoj zatvarati vrata guzicom. Guzicom. Ne? Poznam dobro. In to je res dobra stvar, da sam ponavljam še enkrat. To ne smem ljudje pozabljati. V vseh slovenskih mestih jaz lahko nekoga pokličem, povabim na kavo. Mislim, da je to dober feeling. Ta vrednost. Kaj ljudje pozabljajo. Vsega ja, tega, res, ja. Pač vse te poti moje. In verjetno, da... Veliko ljudi razmišlja na ta način. No. Tako. Kako gledaš nas za nazaj? Kaj praviš, da si kritičen, isto jaz recimo do sebe, ful. Kakšen si bil človek, pa kakšen je bil tvoj odnos do ljudi, s katerimi si delo sodeloval v stvarju prej, pa zdaj, oziroma a se na kakršen koli način kritiziraš? A si bil včasih slab človek, da lahko zase rečeš, pizda, tukaj sem bil slab, do tega sem bil slab, tukaj sem bil. A te kdaj to... Slab, zloben, prav ne. Mogoče kdaj... Nek, ali pa nekorektan, ali pa to... Da smo mogoče kdaj imeli kakšne, ajde reči, kakšne recimo nesporazume, verjetno da ja, se na ta način lahko tudi rastemo. A smo se mogoče kdaj premalo pogovarjali, verjetno da ja. Moja prednost je, da jaz vse sprot govorim. In da... jaz imam... Na srečo sem... Je tudi knjiga napisana o smehu Zlatka Čordića in ljudje si lahko recimo preberejo detaljno. Ne? In jaz imam velik, moj krog ljudi je bil velik. Jaz sem vedno vedel samo, da je treba ustvarjati in je treba dati vsem priložnost in to je malo tako uno čuden. Jaz v špici svoje karijere sem dal recimo možnost, da mi dela spot model, kaj prvič v life delal spot. Ampak to sem jaz. Hodo. Ja, pač, lej, ampak temu človeku je dal to zagon, da on ustraja naprej. In je danes lahko recimo nekaj druzga. In je perfekten recimo v svojemu poslu. Če Bula ne bi imela, če ne bi bila recimo Bula, ampak vreten je dober, da dobijajo vsi ljudje priložnosti. Kle bi te prekinu. Za nazaj, kaj pogledam. Moram reči, da smo imeli super otroštvo, čudovito otroštvo, ne maram vojne, zaradi tega, ker vojna posledično ne ubija samo civilistov, ubija življenje širše okoli in ta nora leta
nekako, kaj sem po osnovni, pa caj ta srednje. Bil sem indijanc. Na kjer osnovno si hodil pa srednjo? Osnovna šola Nove Fužine, srednja lesarska šola Aškrčeva 1. In, A se naučil kaj iz lesarske te? Sem. A si handyman? Jo. A ne bi rekel, iskreno ne bi ti rekel nikoli. A ne, znaš kaj je to Zmer fura? Sem imel feeling, da znaš samo usko dela. Ne, okay. Ne, iskreno, ne, povem ti tako iskreno. Zmer si mi izgledal dobesedno lesen, ampak to ti povem tako. Pazi, da te spogledam, kaj zanimiv. Men nič v lajfu ni bilo težko. A je treba bilo to probati gnoj spucati. Jaz sem uživil, ker sem gnoj pucil. Nisi se brano dela. A je treba bilo kositi. Jaz sem uživil, ker sem kosil. A je bilo treba prodajati ure. Uživil, ker sem prodajal ure. Kaj je bilo treba švasati v Elmi TT. Švasati. Kaj je bilo treba filati police v cash and carry. Fili police. Meni nič v lajfu ni bilo težko. Dobro. Jaz sem uživil, kar kol sem počel. In vedno sem to nekako zmusko. Sem si pel komade. Ne samo svoje. Jaz sem ful poslušal recimo Balkan rock, ne. Narodne. In vedno sem bil nekako tako pozitivc. Je pa res, da v nekem momentu lahko rečem, da sem mogoče kdaj do koga bil tak, kakor v resnici nisem, prvi vtis. Jaz imam prvi vtis zgrešen, čist. Čist. Večinoma ljudi... Meni sem bil tako antipatičen, vsakič, ko sem te videl, nisem tam... Prsežem, pa sem te videl pri Kemotu, frizavamo, tak si mi bil, či sem. Ja. To je nevredno. Ampak pol dokler ne skomuniciraš s kom, pa malo to, sem, pol je to drugače. Celo svoje življenje imam to varianta, ta prvi vtis, katastrofa, mem. Šele pol kasnej, ki nekako pride do enih zadev, ki se z ljudmi pol malo zbližaš, pa to. Se malo podebateraš, pogovoriš, podebateraš, potem ono tako. In meni ni lepšega, kakor kar mi nekdo napiše. Stari, iskreno ti povem, ti si meni bil tak kmet, jaz sem tebe prav uno, na živce si mi šel. Ampak ja, jako potem je to, pa enostavno, pol čez cajt, vidiš, ljudje spremenijo. Ta resno misel tako. Veš, ni tukaj glume, ne? Tudi jaz sem to doživel dostkrat. Hud feeling je to. To je meni nekako najlepše zadovoljstvo. Ali pa tisto, recimo, kad te ljudje srečajo recimo na ulici, pa ti reče, evo, sam roko ti dam kapo dozo, vse, kar počneš, a veš, Bravo. Jaz imam teh momentov dost. Jaz tudi te pristope cenam ful. Ja, in to mislim, da je, znači, dva dni nazaj, je prišla družina iz Prekmurja. Starejša gospa, sinom, hčero, oni so imeli svoje tamale, pa smo se vsi skup slikali, ampak, kad ti vidiš ta pristen odnos, kako starejša gospa mene pozdrav in mi čestita za vse to, Ne more to sprogramirati. Poplača vse. Tega Pop TV ne more sprogramirati. Jaz sem podcaste začel delati, ko sem dobil klic in ko mi je rekla ena ženska, pici, mi pred spanjem že zdaj četrtič gledamo en in isti tvoj podcast, ko si bil gost, i jaz, i moj, i Tamal, i vsi to poslušamo in gledamo, kdaj bo tega še, daj bo to. Fren, to me, pa kar uno, kada mi je en šamar dal in rekel, mrš delati, jebe. I to me poplača vse. To je to. Jaz imam take stvari, jaz imam najrajš odkrite kritike. Tukaj si šel čez, daj pazi na to. Jaz uživam v temu, da so ljudje, ki te spremljajo in ti povejo top, to až kakor vidijo, kakor čutijo. In ti kasneje potem, kakor bi rekel un, včasih se dobro sam s sabo tudi pogovarja. Te razumeš, prideš proti ogledalo, se pogledaš. Na glas, če je treba, tako. Razdela določene stvari in... Ne, to je res, mislim. In vsak drug, ki te gleda, stoji na drugom koncu in drugač vidi stvari. In prav je, da poslušaš, veš, ti ne moreš svoje oči vse videti, kar vidijo drugi. Ne mogoče, in prav je, da kritiko sprejemaš, predelaš in potem se sam odločaš, kaj misliš, da je najboljši in tako naprej. Dokler si pa pravim ti, prepričan, da vse znaš in da imaš samo ti prav, ni rasti. Ne moreš osebnostno zrastati. Ful je dobro, da se kritiziramo, da si priznamo, da ego treba spustiti. Ego. Čist na dno in ga čist izklopati. Meni je najbolj zanimiv to, kakor bi rekel Kadojč. Vse so vsi reperi imeli kakšen hejt. Ampak pri tebi je bil ta hejt tako krat tri. Verjetno zaradi tega, ker sem jaz konstantno zavračal zvezdništvo. Takrat, ko bi se lahko najbolj foleril, se nikoli nisem.
Zaradi tega, ker celo svoje življenje se zavedam, iz kje da sem prišel. Jaz nula, če se primerjam s soncem. Jaz sem mali mrav, jaz sem nepomemben. Dejanja moja, super. Ampak... Ta oholost pri ljudeh. Ta... Bravo, točno to. To je problem. Ker se imamo za superiorne, da smo neki več, a ne vemo, da smo samo ena zgodba na tej zemlji, samo ena preizkušnja, čez kjero gremo. Točno da smo to, na te, cel cajt se nas samo testira. Ja. Koliko se spomne zaveja, da je enkrat na ovom svetu, ki nas vpraša, zakaj si to naredil, zakaj to, kaj je to, to in vsi bodo poslušali takrat. Meni je najlepš to, da v lajfu se nisem obnašal, da bi bil od kogarkoli nekaj več. Ampak nisem si tudi nikoli dovolil, da me imajo za nekaj manj. Bravo. In to jih najbolj boli. Bravo. To pa treba biti karakter, treba imeti en svoj inat in hrbtenica. Me je zanimljiv, te blokovci starejši, imaš ti frajere, razumeš? Pa te naše blokovke, ki to spremljajo, ki vejo, koliko je ura. Oni ne morejo verjeti. Pa vse, vsazga drugega bi lahko pričakval, da bo tok glasen, pa tok direkten. Ampak ne, ti je Zlatko. Ti nisi bil nikoli tak. Jaz nisem bil nikoli tak. No, to se je nabiralo nekje, stari, trebalo je to početi ven. To je dolg proces. Da pride do tega. Vse te nepravilnosti, ki jih spremljaš, živiš, vidiš, opaziš, ne opaziš, vse to se nekje nabera in potem je samo vprašanje tvojega karakterja, a se boš ti požvižgal na vse to ali boš probal spremeniti nekaj. Ne? Tako da spremembe so nujno potrebne, spremembe hrane, spremembe obnašanja, spremembe v vseh pogledih. Mi moramo se, kakor se svet spreminja, tako mi moramo tudi delati spremembe na sebe. Jaz sem opazil pri sebi, ko gledam za nazaj, ne? Pa ful ne maram se vračati nazaj, ampak ko gledam za nazaj, imam stvari, na katere nisem ponosen in ki mi je žal, da sem jih naredil. Uh-huh. In imam stvari, ki jih nisem naredil, in mi je žal, da jih nisem naredil. In zdaj, ko gledam, kjer mi je bolj žal, ful bolj obžalujem onega, ki nisem naredil, kot kar uno, kar sem naredil. Uh-huh. Ker vse to, kar sem naredil, me definira to, kar sem danes. Uh-huh. Uno, kar nisem naredil, mi pa ostaje ena neznanka. In me boli, ker nisem to prav, ker nisem dal čez, ker nisem izkoristil prilik v momentu, ker nisem bil pogumen, pa rekel, dej nared to, stari, ker sem bil pička. In to mi je najbolj krivo. Ker ne vemo, stari, danes, jutri, stari, evo, brne se zanj, če je umrl en fant z motorjem, Damjan, dol iz obale, naj počiva v miru, ker sem še zanj sedel z njem, tako prvič sem ga spoznal, čist tako slučajno, enkrat me je kontaktiral za nek video spot, pa nisem hotel iti delati z njem. Pa sem ga pa srečil za mizo, ko smo imeli en sestank in smo se tam pogovarjali. In mi ne da ta film, mi gre čez glavo non-stop. Videl sem sliko, kako je obležal mrtev ob cesti, ko je priletel v tisto ograjo in kako je bled tam leži na tleh. In mi je prav uno, sam film se vrti. Par dni nazaj še sedel zraven mene. Uh-huh. Pa govoril pa to, če bi mu z neki pa enemu spotu pomagal, pa to, poln ene energije, poln življenja, pa tam obleži mrtvo na tleh, ker noben ne ve, kdaj ti je konc pride. Ja. In koliko se ljudje obremenjujemo s tem, kaj bomo čez 5 let, pa 10 let, pa ko to, delamo ene plane, na katere spoh nimamo vpliva. Ja. Ker ne veš, kako ti je sudbina zapisana, ker se tako spremeni, stari, toliko planiramo, toliko se trudimo, toliko delamo, kao za tak, ko prijemo ta leta, pa kdo ti garantira to? In pa, ko pomisliš, danes jutri te niš, paraš nekaj, naberaš, da maziš, brojiš une pare, kao na stara leta, da bom pol uživil. Pa kdo je rekel, dobro je meni rekel Dragan Tošić v zaporu, v te prilike ga lepo pozdravljam, od njega sem se marsikaj naučil, rekel, samo un denar, ki si ga zapravil, je dejansko tvoj denar. Pa ja, to res, ja. Cel denar, ki si ga šparil, ki ga ni zapravil, nikoli ni bil tvoj in nikoli ne bo, ampak bo od unga, ki ga bo zapravil. Pa samo un denar, ki si ga dal nekomu v donacijo, je tvoj denar, ki si ga dal v donacijo in ti bo prinesel mir in spokoj takrat, ko boš najmanj pričakoval. Jaz bi se ob tej priložnosti zahvalil vsem ljudem, ki so podpirali in bodo še podpirali mlade upe. In ustvarjalce. Tako. Res je. In zato pravim, treba... Stari, svaka čast zapovedano. Do dobi moram se vrniti, zdaj si, ki si omenil spet to, pa se doskrat mi hecamo, nije sve v parama, nešto je v zlato. Ja, ja. To se vedno spomnim. Edina varianta, kar mi je zanimiv, digitalne variante,
zlato, zlato nikoli ne bo izgubil na vrednosti. Da, jaz, ja, ni čistko. Ampak... Ja, ja, on izgubi na vrednosti, ja, ampak se skozi. Ampak nima taka drastična nihanja. Ja, ne more propadati nikoli. Ima neko vrednost. Ne? Vedno se gre okoli zlata. Ampak lih zato, ker je v omejenih količinah, kaj ga ti ne moraš. Zato ima pa še večjo vrednost. Bravo. In... Ale, hočem ti reči, jaz, na žalost, nisem sploh v tej zmožnosti zdaj, da bi vlagal v zlato, ampak definitivno, če bi imel viška denarja, bi si že želel, ne vem, jaz se dostkrat hečam tako z družinskimi člani, s familijo in tako naprej. A veš, kaj se prije na obisk, pa se prinese te igrače, zdaj, što, tega je ful. Skoraj rečem, pa si se mogoče smesen slišem, pa kuno, ajde dobro, prinese enkrat igraču, drugič prinese tam cekin, pol grama magare, razumeš? Zlata, ja, ja. Pustim naj, mislim. Najma neko naložbo, ja. Ker mi imamo vsega preveč. Naši starci niso imeli skoraj nič, mi imamo pa vsega preveč. A veš, tako jaz nekako vidim. Ne vsi, normalno, ne smemo pozabiti, vedno so primeri, ampak še danes te primeri, da se nekako, greš delati, ne vem, za en mesec zaslužiš nek denar, lahko si kupaš karkoli, recimo, razumeš, ono si želiš. In je dober zdaj se vprašati, koliko dejansko od tega mi sploh rabimo, kar si nabavljamo, vse tako, kako hrčki smo, veš. Pa koliko te stvari dejansko srečujejo, ker vse to je za nek moment, stari, kaj greš in kaj si kupaš nekaj dobrega za obleč, v moment si vesel, dobro se počutaš in spet vse, te mine. Vse, ampak le, verjamem, da eni ljudje lahko to razumejo iz tega pogovora, jaz na žalost ne spadam med te ljudi, spadam med te ljudi, ki nekaj razumejo iz pogovora, nekaj pa morajo doživeti na svoji koži. In vse to, kar govoriš, se popolnoma strinjam, ja, moment tisti da neko zadovoljstvo, ampak na dolgi rok je totalno nepomembno. Ker če bi bilo pomembno, se ne bi ljudje, zvezdniki, metal, zapijal, zadrogeral, vzemal življenja. Bravo. Če bi bilo sreče vsem v temu, kakor nam hočejo prikazati oni zvezdnike in tako naprej. Enkrat sem imel debato, ni važno s kom, veliko temu, a je denar vse. Pršel sem jaz do zaključka, da je zmer vsakmu človeku vse tisto, kar mu tist moment najbolj fali. Ljudem, ki so brez denarja, so pripričani mogoče nekateri, ne vsi, da je denar vse. Mu to manjka. Zaprav to je tisto, po čem on hrepeni. Ljudje imajo denar, pa zgubijo družino. Pa jim je tista družina, pa ta ljubezen, pa kako to jim je bilo vse. To je takrat, se pravi, in v določen momentu nekaj manjka, tisto im je vse. In je čisto odvisno, v kakšni smo ljudje, v kakšni situaciji smo. In ne moramo definirati, kaj je v bistvu na tem svetu vse. Prav, tisto, kar ti najbolj manjka v enem momentu, tisto ti je vse. Tisto, kar ti manjka, tista bližina je lahko je prijatelj, lahko je, ne vem, mrt, ja. Potr, kar kol ti manjka, tisto je vse. Zato je za vsakega človeka... Nekaj ti je šumaj, a imaš baterijo polno. Vam. Vmajk. 1, 2, 3. Ali boš naj komentirajo, če slišijo. 1, 2, 3. Čaki. A ta kamera, kjera kamera ima? 1, 2, 3. Ja, enka ne dela. Zdaj se upravičujem. A pa boš vse zadrava mene. Ampak čaki, sem malo. Kako je zdaj? Klele ne prikazuje, kle ti ga kaže. Alo, 1, 2, 3, a ne, pobera prek zvakotoga. Vse se zna mene, klele. A zamenam bubo, stari. Ja. Božo, a tale kamerca je moja, a? Ta je tvoja. Zdaj... Probal, a ti je kdo napisal tam, ali si šele zdaj dojel? Ja, napisal sem, ja. Še dobro, da imam rezervne bube, da sem jih štet nabavil. Bravo. Treba investirati v opremo. Ja. Ok, prižgal sem ga, a ga pobira zdaj ne, tam. Ne, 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 šlo na robe. Kaj je bilo šlo sta? Ena, dva, tri. Čaki, kaj pa na sprejemniku? Sam ima, kje je sprejemniku? Ja, vidiš, ni dvojke, ni dedeš tole. Zlatko, kar malo povej.
Da nekaj povem. Zdaj nekaj lahko zarepam. Nekaj bom zarepal. Sam da vidim, kjer del. Ok. Funny. Funny, ha? Evo, zdaj smo zrihtal. Nekaj je po nesrece, ja. Ok, kar zarepi. A se zdaj slišimo dober? En, dva, tri. Daj pogled, če tam pobera. Ja, pobera. Jaz. No, super, zdaj bo ok. Svaka čas. Se upravičujem za tale izpad, jebi ga. Ne moramo se toliko zanašati na opremo skozi. Kaj si hotel zarepati? Lahko se zanašamo eni na druge. Tako je, več glav, več ve. Super si tole spedeno kapo dol. Pa tudi v končni fazi bi lahko nadaljeval naprej, ker bi se ti usedel sem, pa bi imela skupaj en mikrofon. Tako da mi se bi znajdel v vsakem primeru. Blokovci bi se znajdel. Naučeni smo z mehnim uživati pa živeti. Ja. Folk, prosim, da komentirite, a vam je v redu debata, če imate še kakšno vprašanje dejte mi, z besedo na dan. Malo, ker jaz imam odprt Streamlabs in ne moram toliko enih polka komentarjev prihaja, da enkrat toliko ne moram 310 folka imamo gor. Lepa številka, ful mi všeč to. Ok. Ajde, zdaj... 315, ajde, brat. Kako mi je, da je na mene, kako je, kako ne. Dajmo še kakšna vprašanja za Zlatkota, prijem, zdaj se stream nam kar malo zvlekuje, ja presenečen sem, to je najdaljši stream. Všeč mi je, debata je ta prava. Siri, nismo... te pa nisem nič rekel, niti ti nisem rekel nič, da se oglašaš. Kaj mi je to v New World Order vprašanje? Ja, no se to ni rekel. Zdaj pa lahko že jasno vidimo vsem ljudem, da na žalost se premikam v tej je očitno res, da par psihopatov vodi svet. Kje sem jaz to pogruntil? Nisem pogruntil. Na večjih stvarih, ampak eno nam nikoli pozabil. UFC, ne? Dana White. Ja. Veš, da je to uno v porastu napolno. Jaz sem tudi tako spremil te zadeve. In veščine same. In kaj je bil čas korone, se je vse ustavilo. Vse se je ustavilo. Mi smo že pozabili, da se je vse ustavilo. Ljudje smo že pozabili, da je to vse stalo, da noben ni smel nič, da noben ni smel mrdniti. In Dana White je hotel spelati fight. In rekel, ne bom delal to v Ameriki, delal bom na enem otoku. Kjerkoli, ja. Šli bomo vsi tja, cepali se, testirali se, tam bomo to delali, folk bo lahko samo streamil in bo gledal in to bi zaslužil. Au. Kaj se zgodi? Ne boš delal. Kdo si ti, da boš ti delal? Ti boš delal... Tako, kot kar mi rečemo, ja. Kar mi rečemo. Če mi rečemo, da je stop za vse. Smer je, ja. Kratka njegova izjava. Dana White, va? High power. Higher power. Higher power, tako, kot kar rekel. Jaz sem sam rekel tako... A te, ki so dal... Higher power, ne vejo, da je še higher power. Definitivno. No, vse to je najlepša tolažba tistih, ki verjamejo, da je nekaj več. Oziroma... Da obstaja nekdo? To je zelo enostavno, no. Pač, meni je rekla mama moja, ker sem tako odprt, ne. Ti, če boš gledal muzičare domače, večinoma se jih drži samo muzika, kjera barva ti všeč, kjer film, kje si bil za to, kaj si ono, Valentinovo, levo, desno. Te sprejemljive variante. No, ben noče preveč v širino, ker hitro, ko greš v širino, štrliš ven in se ti reže, dajmo reč, pogača. Je rekla mama, te ti se odluči, šta sada, muzika, političar, kaj še rekla, še nekaj je bila ena fora, uglavnom, ako si odaberi nešto. Odaberi nešto, boš te tukaj v veri razlagu, razumeš, ja. Odloč se kao. Jaz mislim, da je to spet ta varianta kalup. Slušaj doktora, doktor zna. Da. Tabletke. Kjere tabletke? Od une firme ka njega gura, to ja. Tako vleda, ampak, ja. Eno stvar, kar nam ne smejo vzeti, je to, da se sprašujemo in da postavljamo vprašanja. Ok,
jasno mi je, da nekdo vodi svet že cel life. Ampak sem skozi rekel, pa dober, kaj hočete, vzem to vse, sem de puste ljudi, da normalno živijo, ne? Ne, to so psihopati, ki nočijo, da ti, glih, kaj misliš, ono, končno malo smo zadihali, neki kao, va, klap. Klap. Pa zdaj to, pa zdaj ta Rusija, Ukrajina, klap. A veš, to je aroganca nas, dvoličnost Evrope, ukrajinski begunci, ja, oni begunci, ne, te imajo modre oči, a zato so nam bliže, a te, ki imajo rjave, ne veljamo, a smo dobri sam, ki treba davke plačevati, pa mi nekdo reče, gledal sem, moram spet komentirati, največji absurd je, da, kot ti primer, Žan Mahnič kritizira kot in označuje, ta od Janše, on je z SDS, a ja, okay. Politika. Potrčko, okay. Da se bolj razumemo. On komentira gospod Fajlo Pašič, da je ona predstavlja nevarnost za Slovenijo. Ona je ženska, ki je pokrita. Jaz sem to že rekel stokrat. Dragi moj Žan, vpraši svojo mamico, oziroma babico, upam, da je še živa, kako se je njena mamica oblačila. Oblačila. Pa poglej, iz kje prihaja Jezus in kako je od mama od Jezusa bila oblečena. Toliko o temu, kaj in kako. Prej, ko spoznamo. In dober je, danes je par norcev, ki si upamo upiti, da smo vsi enakopravni. In da to ponavljamo in ponavljamo. Ja, jaz vem, da je zelo težko prenesti, da bo pa zdaj nek otrok migrantov imel idejo, da se kandidira za predsednika. Pazi, to ni zajebancija. Jaz sem se skadočil nekaj zajebavu, smo delali ene videe, kandidiri za predsednika. Pa sej, zdaj, tako, če bom imel voljo in če se mi bo dal in če bom videl, da je res to neko zanimanje in če ne berem 5000 podpisov, zakaj pa ne bi jaz kandidiral za predsednika? Aha, 5000 podpisov moraš zbrati, tako, da kandidiraš za predsednika. Tako. A, daj mi povej, družba naša, ne? Zamisel si. Moje ekel blokovci, ma šta ćeš ti za predsednika, pa ko malo bebo. Pa to je ta miselnost. To je ta miselnost, v katero so te prpelali. Jaz se bom mogel pripraviti, mogel bom zbrati podpise, ampak veš zakaj, ker mi je moja pokojna babika, sem bil v trebuhu, ki me je mat nosila, je rekla, a ona je pa umrla, ni doživela mojega rojstva. Spravo od fotra mat in je rekla, kako je že rekla? Samo neka bude predsednik, pa nije bitno koje države. Kela huda, dobro, dobro. To mi je fotr večkrat no. rekel, tako da ja zanimam. In to mi je una varianta. Zakaj to delaš? Zato, ker lahko pokažemo mladim generacijam, da nima veze iz kje prhaja, ampak da lahko počne kar koli si želi, če ne škoduje ostalim. Jaz se zavedam, ja, ok, jaz pač vem, da ne bom zmagal. Ampak jaz sem zmagal že ob rojstvu. Jaz se s temi pozebicami sploh ne rabam tekmovati. Prva zmaga je to, da si prvi bil. To je rekel Zoran Đinđić. Velika, velika inspiracija, ena izmed njegovih govorov. Je rekel, mi smo zmagali že ob rojstvu. Se pravi, ti, da prideš na svet, si mogu čez seme, si mogel biti prvi od ne vem koliko milijonov, bravo. A oziroma, ja, milijonov celic biti, in ti si zmagal. In zdaj, da se jaz tekmujem s kom? Z Borutom Pahorjem. Meni je žal samo, da on ne gre še enkrat kandidirati, ker ne more, ker je bil dvakrat. Ampak to bi bilo kulturno, mesarsko klanje na soočanjih. Ker se ti mora soočati s človekom, ki prihaja iz ljudi in ti govori tisto, kar ljudje doživljajo. Čekalne dobe, čekalne vrste, nateg in tako naprej. To. Bo zelo težko konkuriral človeku, ki je od ljudi. Ja, imamo pa ljudi, ki mi nikoli ne bodo dal kredibilnosti zaradi tega, ker pač jaz sem, razumeš, ipak cool, ampak da delim muziko.
Ja, drž se kao tega, se kao po muske. Čemu te poznamo od začetka. U muski te gre ful dobar. Ne? To je kada bi meni rekao nekdo kaj prvo moj ših bio u Meku, drž se Meka. Pa bravo, care! No, svi smo delali u Meku. Nismo, mislim, bravo. Tko, ja sam tu... Ja sam mogu da otplaćam motor, fatru kam je posodio dnar za fleksarja i ne bom pozabio. Djelio sam točan osam, nisam da otplaćam on motor i svašta sam rekao u njih šefici kam je rekla predu sami da sam nesposoban, da ne znam držati to franža, to poču mi je film. Sam rekao sam, ona je bila tako debela, mi je letko 140 kil. Više manje. I ona men kao, jaz bil takrat 15 let kog student, dijak, ne, delo prek študenca. I jaz prijam una franđa, brišam tam pred folkom i lih bivša tam uletela za, za sestro, pa ne vem s kom. I bilo mi malo bed, uno, veš, brisati, brišam. Prije i začne se dret. Ti si nesposoban, ti nisi za nač, ti spog te franđe ne znaš držat, pogledaj ko se to prime. I prime uno franđo i začne ona levo, desno, i pogledaj men bed. A on men kuha. I prava ona, lej, cijelo to širino mor zajeto denkrat. I nja se bio zajeo, če bi bio tog široko vi. I folk se začne smijat, tam brblagajni stojio, smijio se. Ona, kaj si rekao zmano tam zadi, kao i nja su pisarno. Kuha mene. Prona, od zdaj naprej tvoja urna postavka ni več 4 eure, ampak 2 eura pa pol. Jaz skidam ono manjko. Od zdaj naprej jaz ne devam več. En cent, da mi premalo ne kažete, razpuhu bom celega tega Meka. Posluši, bom padel, ej, znam, to so bile komedije. A ti stavim. veš ti, koliko je to zanimivo, podobnost. A jaz sem imel podobno situacijo, isto tako v McDonald'su. A to veš. V najlepšem trenutku, dnevu, momentu, kako bi rekel, jaz moram zdaj malo to poetično reči, ka najlepše mlade punce se sprehajajo po čopovi in grejo v McDonald'sa. Sem jaz delal v McDonald'su, včasih sem imel kakšne te, tako da bi komu samo dan polepšil. Pa ne, daj, pa, sorry, kaj te prijel, da je kaj pomode, kaj narobe s tem šihtom, ampak ne, najde se vsaku temu. Poslušaj, šiht je top, jaz tako mu hočem povedati zgodbo, koliko je to zanimiv. Tako, poslušaj to. In jaz sem na prtičih znal, kdaj, kaj lepega napisati, pa dati. Jaz imam še danes mojo prijateljico Aljo, ki smo skup delala v Meku. Blond? Ja. Ta je taka manjša? Ne, ona je visoka, ta moja Alja. Ne, ta je ena druga meseca. No, sredi, v glavnem, še danes sve spona, ko bi rekel, v kontaktu in tako. Ja. Da se vrnem na temo. Jaz sem takrat na lobiju delal. Pa, se pravi, jaz sem delal itak vse, in freteza, in hamburger peku, blagajna, lobi. V glavnem lobi je, da bo folk vedel ta teren, ki se menjajo koši za smeti, ki se tako pospravlja vse. In tako naprej. In, stari moj, men ta podoben opis ženske, ona je bila z mano skos na kul. Kje si delal, kjer mu meko? Čopava. Pa v BTC-ju pa. V BTC-ju? Aj, to je bilo BTC-ju? Ne, to je bilo na Čopovi. BTC-ju, v BTC-ju sem pa dal pol hiter odpoved. Ampak da te zgodbo zaključim. Ona je pa ratala iz crew trenerja, ali veš kako to že gre, neki kao več. Ja, neki več. In ona je takrat men v tem času prišla tako z nohti med ploščicam, kaj je fuga. Veš kako je to vse črno, pa tako z nohtom. Što je bilo zdaj dobro, malo, pa stopnice uno, ko so, ko se gre gor, malo, pa tukaj malo to, još točeno, da to malo spucaš. Jaz tako ono gledam, ti to resno človek, veš, resno, kao, jaz to, okej, bom. Pa sem bil na lobiju, malo une pladne, prinesem pladne, a veš, kaj se da, a si že, jo, samo što nisem. Pa tretička je bilo, a si že, jaz slušaj, znaš šta? Jaz dajem odpoved, kapco dol, tole, badge dol, znači delu bom pošteno, trudu se bom, ne, energiju pa bom daju, delat, ja. Sam ne iz mene delat budalo, majmuna, ne se dvigovat nad mene, izživljava in to tam sem videl, tukaj je bila moja šola, zato jaz pravim, koliko je to dobar, isto vidiš, koliko pogledaš. V lajfu sem si rekel, če mi kadar kol, kar kol rata, si ne dovolj, da boš to aroganco imel. Kao zdaj sem jaz neki to, zdaj bom jaz vas. Zdaj bom pa jaz, ja. Ker to je men bilo to je noro. Slabo, in pa sem šel takrat do Barbare. Barbara je bila pod direktorem praktično in sem mi sam povedal na hitrco zgodbo, kaj je bilo, da si želim, da mi izplačajo vse in da mi je zelo žal, ampak da bom pač prenehal delovno razmerje. To so ti te zgodbe iz Meka. Enkrat pa v BTC-u sem pa nehal delati tako, da nekak, neki, a smo se neki,
zaleteli na parkingu, ali kaj še bilo? Nekako je bilo tako, da sem jaz zamudil na šiht, ampak za 15 minut. Ja. In se rečem tej ženski, da sem zamudil, zato ker sem je to. In ona mi reče, no, zato ker si zamudil, boš pa danes do 10. Hm. E, čakaj. A bil si pisan kaj? Recimo do 8. Reče se lepo. Ok, nič hudega, zamudil si. A bi ti lahko danes podaljšal in bi jaz rekel kot delavc, ki je v živu karkoli je počel, seveda, z največjim veseljem, še zaslužil bom dodatnih, ne vem, 1600 tolarjev, takrat so bili čestnomotno tolarji. In tako so se potem končala ta razmerja. Vse včasih v življenju je treba kaj pogoltan pa pojest, ampak so ene meje, kjer se ne gouta in ne je, kjer se moraš postaviti za sebe. Ne, treba. Tako da mek je zakon. Mek je zakon, dobra odzka. Za izkušnje. Kje si še kaj delal? Ma nikar nisem delal. Jaz isto se živo. Od pošte, meka, čisto potniške vagone. Skaj? Fulenih lepih spominov imam na vse, kar sem delal, stari. Včasih se spomnim, je dober primer. Oddelaš tistih svojih 8 ur in si miren. Freelancer biti. Zato je pa že potrebno težje, malo. Težje, ampak stari so pa pogum. Ja. Pogum. Jaz sem imel veliko, veliko težavo se odločiti, da bom pa zdaj samostojen. Varianta samostojen, da bom šel na... Da še odvisen čisto od svojega... Ampak točno to zaradi tega, ker ti je skozi bilo... To, ja. To. Ne, je, in ampak... In zato jaz je... podpiram, da ljudje riskirajo, probavajo, ampak da imamo neko zdravo družbo, kjer ti bodo ljudje stali ob strani in se bodo, se bomo na nek način razumeli, no, da je zelo težko danes v Sloveniji začeti neko modno zgodbo, da bo ful uspešna, da bo kvaliteta primerna, cena enaka, narejeno tukaj, ker je skoraj nemogoče. In ta koncept tega razumevanja, ampak to mislim, da je spet en podcast posebej z nekom. Čist tema za nekaj ja, drugič. Ne, ker je ful, se mi zdi, obširen. Da pomembna ja, in ja. Ne da se v 5 minutah povedati. Aj Boža prislonil glavo na komp, ko nekaj šumi. Ne vem, kaj je, ker ne moram kontrolirati, tako da tam nijem kaj narode pici. Dobro, nima veze, a tam ne prebijamo čez. Ok, ni panike. A veš, kaj se je to začelo dogajati? Až da se to začelo dogajati, takrat, ko ste vprašali ta New World Order pa te stvari. Se nam že upletajo, že teorije zarot. Hoče nas utišati. Ja, všeč mi je bila ta debata s tabo, ful danes. Zdaj smo jo sicer malo zavlekali, ura je že ful, ampak jaz mislim, da to ne bo najin edini podcast. Vidva se bo zihar še v priliki srečala. Jaz bi se ti rad zdaj zahvalil za enkrat, da si vzel caj, da si pršel, ful sva dobro predebatiral, ful mi je bilo lažji z enim blokovcem, kakor si ti debatirati, kakor prej z vsemi tistimi, ki niso mogoče iz tega sloja družbenega, kakor sva mi dva. In nisem bil niti toliko sproščen, ampak mi je lažji tako, ki lahko delim z enim, ki ima podobne izkušnje, kaj jaz. Veš, koliko malo podobnih v bistvu teh zgodb, ja, ta McDonald's mi je bila čisto. Mislim, sem lih Božo to rekel, prej si pršel, sem lih razlagal, koliko sem vesel, stari, ful se boljš počutim, kam zdaj končen imel enega, ki bom lahko z njem normalno sproščeno se pogovarjal. Vedel sem takoj, da bo debata, tako da. V glavnem, zdaj pa še ob tej priliki, vsi tisti, ki gledate, se vam zahvaljujem, da ste prišli na ta stream, na podcast. Jaz upam, da vam je bil všeč. Obljubam, da bo še več zanimivih gostov. Zlatko sigurno bo še kdaj prišel, ker mi je bilo všeč debatirati z njem. Zahvaljujem se ob tej priliki, skoraj se pozabam vsem tistim, ki me suportate, ki ste donirali, ker dejansko jaz si iz temi sredstvi podpiram stroške pa vse, kar imam tukaj in mi je všeč, da me suportate v tem, kar delam. Nisem navajen, nimam te navade, da skačem ob donacijah pa da razbijam kaj, ker pač ne maram overreactati, ampak sem hvaležen za vsak evro, da ne boste pozabili. Hvala vam, ker ste gledali. Zlatko, hvala ti, ker si bil moj gost. Respektam te ful. Hvala tebi. V glavnem, vidimo se naslednjič. Ne vem še točen, kdo bo gost, ker moramo se malo zorganizirati, ampak uživajte in posubskrajbite, če še niste, pa kakšnega zvončka dejte, da ne zamudite. Tako da ja, se vidimo naslednjič in lako noč.